Nossa, problém za povilo vodstvo slovenskega zdravniškega društva na to stanovsko temo, ki je zagotovo aktualna že vse čas od osamosvojitve Slovenije v začetku 90-ih let. Še bolj aktualna je danes, ko vemo, da smo v času pred napovedano stavko sindikata Fides, ki naj bi uredila le en segment vsega tega, o čemer ne bi danes govorili, to se pravi plače. Jaz sam sem prepričan, da samo plače, ne, v okviru obstoječega sistema plač v javnem sektorju in zakona o javnih uslužbencih seveda ne morejo urediti vse problematike slovenskega javnega zdravstva, še posebej ne vseh frustracij, s katerimi se soočamo slovenski zobozdravniki in zdravniki, ne glede na to, ali smo javni uslužbenci, ali smo zasebniki, ali imamo katerokoli drugo pravno stanje pri izvajanju našega poklica. Tako da, ali je zdravnik v Sloveniji res nosilec zdravstvene dejavnosti, zdravnik svobodni poklic, to je zanimiva, zelo zanimivo izhodišče. Na papirju zagotovo je, v praksi pa že kar precej časa ni več. In to je ta glavna frustracija našega poklica. Mi vemo, da v pravnem redu Evropske unije so definirani z zakonom, a ne, to bo še vedno bolj vedel moj naslednik, profesor Ivanko s pravne fakultete. Samostojni poklici v zdravstvu v državah Evropske unije so našteti tukaj, a ne. Ne bom jih bral. Ampak pomembno je to, da če so samostojni, so tudi regulirani, ne? In če so regulirani, a ne, potem to pomeni, da so tudi neposredni odgovorni nosilci izvajanja zdravstvene dejavnosti, seveda za vsakega na svojem področju in zna in v evropskem pravnem redu, pa tudi v našem, se ve, da pravno je zdravnik neposredni odgovorni nosilci izvajanja. Zobozdravnik, vsi ostali so v tej hierarhični lestvici nižje in v starih razvitih prvih državah, jedrnih državah Evropske unije je tudi z zakoni v glavnem urejen sistem delegiranja pooblastil med temi samostojnimi poklici. To se prav točno se ve, na kakšen način pravno relevantno zdravnik lahko pooblasti diplomirano medicinsko sestro ali pa fizioterapevta, na kakšen način diplomirana medicinska sestra lahko prenese pooblastilo za izvajanje določenih nalog na srednjo medicinsko sestro in tako naprej. Ne. Pri nas v naši državi, v našem pravnem redu imamo tukaj še precej kaosa in se večinoma te razmere urejajo na podlagi velike improvizacije. In ta improvizacija ima včasih, na žalost, hude posledice, pravne in kazenske, predvsem za predstavnike naših dveh poklicev. Ja. To, da smo reguliran poklic, seveda ni samo po sebi pomembno, ampak izhaja zgodovinsko iz časov Hipokrata, ne, ki je s Hipokratove zaprisege seveda umestil naš poklic med najstarejše svobodne poklice v človeški zgodovini. Hipokratova prisega je seveda napisana v interesu narekovajih uporabnika naših storitev. In ta prisega daje uporabniku naših storitev tudi, naj bi dajala tudi dan današnji čas, a ne, podobno obvezo, kot jo imajo odvetniki pri opravljanju svojega poklica, da se bodo ne glede naši poklici na vse okoliščine, na vse omejitve in karkoli že tukaj zdravem paše, vedno na prvem mestu borili v interesu svoje stranke, to je v našem primeru bolnik. To vam govorim zaradi naslova te stanovske teme, ne. Ali je res zdravnik odgovoren nosilec izvajanja naše zdravstvene dejavnosti? Mi smo potem po osamosvojitvi naše države z novim družbenim redom uspeli ponovno umestiti v Zakon o zdravniški službi tudi pravno definicijo, da smo odgovorni nosilci izvajanja zdravstvene dejavnosti. V veliki meri nam je na žalost možnost izvajanja te
druge alineje, a ne odzel zakon o pravicah bolnikov, ki ga seveda podpiramo in naši bolniki bi morali biti, ali so naši največji zavezniki pri kreiranju pozitivnih sprememb. Nažalost je zakon o bolnikovih pravicah, glede na vse druge dejavnike delovanja našega zdravstvenega sistema, zelo pogosto napisan tako, da smo po izkusu izvajanja, po ugotovitvi, da ga ne moremo vedno izvajati, že avtomatično tudi zakonsko odgovorni, kadar so te pravice tako definirane. Kršene pa sami smo imeli, nimamo in verjetno tudi v bližnji prihodnosti ne bomo imeli ključnega vpliva, da bomo zagotavljali boljše pogoje našim bolnikom, da bodo lahko imeli spoštovane te pravice, kot jih zakon utemeljuje. Imamo zelo strog kodeks zdravniške etike, ki je moralno-etični okvir in je naslednik Hipokratove prisege. To se pravi, ta kodeks ne sprejemamo sami sebi, ne zato, da bi ščitili naše interese, naših dveh poklicev, ampak je naš kodeks napisan striktno in izključno v interesu zaščite bolnikovih pravic, če hočete, prejšnjega zakona, samo da je še veliko bolj strog, ne, in tudi seveda predvideva sankcije za tiste naše kolegice in kolege, ki tega ne morejo izvajati. Zelo pogosto pa ga ne morejo izvajati, ker so vsi prejšnji regulativni akti napisani tako, da se je že ob pisanju videlo, da se jih ne bo dalo na tak način izvajati in so v glavnem populistični in demagoški izdelki politike, s katerim si skušajo nadaljevati neko iluzijo davkoplačevalcem in davkoplačevalkam, a ne, da bo vse urejeno, kar dejansko ni. Kazenski zakonik, a ne, je prav tako zelo kot zakon za nas, a ne, ki nas lahko spravi tudi na dob, a ne, če želite, in smo že imeli, a ne, naše kolegice in kolege pravnomočno obsojenega prestajanja kazni, a ne. Seveda so bili obsojeni, nihče pa ni tehtal v pravnem sistemu, ne, v kakšni meri res niso bili sposobni ali pa niso imeli pogojev, da bi izvajali svoje poslanstvo v okviru regulative. In ne glede na vse navedeno, da smo predstavniki najstarejšega svobodnega poklica v zgodovini človeštva v Evropi, a ne, zakonske podlage, da bi res tudi lahko živeli, tudi 30 let po vzpostavitvi novega družbenega reda kot predstavniki svobodnega poklica z jasno predpisanimi normativi, kako ta pooblastila izvajati in prenašati na druge. Tega nismo doživeli, čeprav še spomnim, še ko sem bil jaz predsednik zdravniške zbornice, ne, in že spisan, preveden zakon holandski, nizozemski, na ki dovoljajo prenašanje teh pooblastil v slovenski jezik, kot številni drugi naši predhodniki v predalu na Štefanovi izvedbi. Zdaj, drugi pomembni dejavnik je, ne, ki praktično omejujejo to, da bi bili dejansko neposredni v vsakem primeru odgovorni nosilci izvajanja zdravstvene dejavnosti in da bi si lahko zagotavljali ustrezno poklicno avtonomijo za izpolnjevanje vseh teh določil, je to, da imamo v Sloveniji, a ne, v primerjavi z jedrnimi državami Evropske unije za zdravnike specifično zelo omejen nabor, ne bi rekel strokovno kariernih poti, ampak delovno pravno ali pa kariernih poti kot predstavnika poklica. V zgodnjih 90-ih letih smo seveda uvedli zakonodajo možnost zasebne zdravniške službe, a ne, v času po 10 letih, a ne, se je ta trend ustavil in skoraj zamrl, tako da si upam trditi, da trenutno ima diplomant medicinske fakultete, ne, ki se je že v medicinske fakultete ljubljanske ali pa mariborske, ki že, da se je sploh uvrstil med kandidate za študij in bil sprejet za študij, a ne, in to so, ne da bi se precenjevalo pa hvalili, to je smetana našega naroda, ne. Tisti, ki se lahko vpiše na eno drugo medicinsko fakulteto, seveda mora že na podlagi uspešnega osnovnošolskega izobraževanja in še predvsem srednješolskega izobraževanja dokazati, da je to smetana,
naroda, ne, ko diplomira po vprečju, mislim, da traja 7 let, ne, študij, ne, naših študentov medicine, je vržen v resnično življenje, ker se lahko praktično danes odloči sam za to, da bo do penzije javni uslužbenec, kajti druge karierne poti, to se pravi, da je zasebnik s koncesijo in kot tak izvaja javno zdravstveno službo, ki je financirana na javni zdravstveni način, zelo omejena, ne. In izziv ali pa frustracija mladih zdravnikov, seveda kratkoročno, je to, da se jim opravi neta plača iz 1000 evrov, ne, vsaj rečemo na 1800 evrov, ampak na srednji dolgi rok je najpomembneje upanje, perspektiva, kaj ga čaka, ko bo star 50-60 let, ne. Trenutno ima perspektivo, a ne, da bo končal pri starosti 60 let s plafonom, rečemo, plače 2300, 2400 evrov neto za 40-urni delovnik, ne, kar je na vse prej navedeno, vse odgovornosti, obveznosti, etični kodeks, dolžino trajna študija, dolžino trajne specializacije, to se pravi dolžino trajne izobraževanja, do tega, da pridobiš licenco, ki je neprimerljivo daljše z vsemi drugimi poklici, a ne, je tukaj zelo omejene, ne. In to je zagotovo pomemben dejavnik, a ne, že pri naboru kandidatov za študij medicine oziroma dentalne medicine, še bolj pa potem, ko končajo študije, ne, kaj bo z njimi naprej. Iz najambicioznejšega in najsposobnejšega dela slovenske populacije postanejo oprti, jaz temu rečem, vedno omejeni v neko ogrado, kjer so noter ovce, okoli teh ovc so psi ovčarji, in rečemo, od 100 ovc mogoče 3 premorejo pogum in napor in tveganja, da skočijo čez ograda, ne, od teh 3 ovc eno nazaj spravijo tisti psi ovčarji, ne, 2 pa mogoče uspeta. Se pravi, poudarek na tem slajdu je to, da če želimo srednjeročno in dolgoročno rešiti perspektivo ali pa status naših 2 poklicev, jim moramo zagotoviti perspektivo, in ena od perspektiv je, da jim v Sloveniji zagotovimo več kot karierno pot le javnega uslužbenca, ki vemo, da smo tukaj obsojeni tudi po vladanju te koalicije, da se bomo vedno pogajali s Štrukljem, Počivalškom in vsemi sindikati javnega sektorja. Za razliko od uradnikov in drugih smo izvajalci klasične storitvene dejavnosti, ki se tudi storitveno financira. Nismo financirani direktno iz proračuna, ampak iz finančnega načrta ZZZS in privatnih zavarovalnic. In mislim, da je edina rešitev, ne, da poleg drugih kariernih poti, seveda, prej slej dosežemo to, da ostanemo javni uslužbenci, ampak da se pogajamo o svojem plačnem sistemu, ločeno zdravstvo in vsi ostali. In v zdravstvu mislim od zadnje strežnice do direktorja javnega zavoda, ker je spet katastrofa, ne, da tudi rečemo en direktor UKC Ljubljana, ki mislim, da ustvari 700 milijonov evrov prometa letno, ne, doseže plačo 2300 evrov, in jasno, to, ker ima direktor tako plačo, moramo pričakovati, da bodo druge plače drugačne, in to je ena najvišjih hinavščin, ne, našega sistema, ki že a priori omejujejo kandidaturo najsposobnejših menedžerjev, ki bi prevzel vodenja tako pomembnih ustanov. Torej, javno zdravstvo, seveda, to je največja zabloda, populistična, a ne, naše politike stano. Javnega zdravstva v nobeni državi ne določa lastništvo nad zmogljivosti javne zdravstvene službe, ne, ampak določa javni način financiranja, ki pomeni to, da ko zavarovana oseba dobi potrebo po zdravstveni obravnavi, jo mora dobiti na najkrajši in najbolj kakovosten način v najkrajšem času, ne da bi to plačal iz svojega žepa. In edina privatizacija v našem javnem zdravstvu je ta, kot piše tukaj spodaj, ne, ker tega ne dobi v najkrajšem možnem času na najkakovostnejši način, a ne, prisiljen, da to plača iz svojega žepa. In to je ta privatizacija, s katero se morajo ukvarjati leve in desne politične stranke v slovenskem prostoru. Pred temi strankami so tukaj tržno nišo začutile privatne zavarovalnice, ki so zelo hitro to nišo zapolnile, ne, in v bistvu z obvodnim potom, ne, v okviru istih pravic obveznega zdravstvenega zavarovanja uspešno tržijo, ustvarjajo
presežke in obremenjujejo javni zdravstveni sistem, ne glede na to, ali je lastnik zasebnik, država ali pa lokalna skupnost, občina, mestna občina. Tukaj ne, je izbir kariernih poti ali pa delovnopravnega položaja, ki ga imajo zdravniki v jedrnih državah Evropske unije. Seveda prevladujoče je javni službenc in nikoli ne, ne sme kdorkoli govoriti, da s kakršnikoli spremembami ukinjamo delovnopravni položaj javnega uslužbenca za zdravnike in zobozdravnike. Vedno bo ostal, a ne, in jih je vedno 70-80% v vseh državah, a ne, pri nas pa skoraj 100%. Poleg teh imajo individualne pogodbe, posebne delovne pogodbe, imajo zasebne zdravnike in to, kar je zadnja točka, ne, imajo tudi zdravnike in zobozdravnike. Za zobozdravnike ne vem, za zdravnike pa vem, imajo tudi zdravnike v svobodnem poklicu. O tem bo več povedal moj naslednik, ne, profesor Ivanko. Zdaj, kaj so tiste, kaj so tisti dejavniki, ki nam najbolj omejujejo to, da bi bili odgovorni nosilec izvajanja zdravniške službe in kaj so tisti dejavniki, ki nam najbolj omejujejo poklicno avtonomijo, ki je namenjena seveda brezkompromisno interesu naših zagotavljanje, izpolnjevanje, brezkompromisno izpolnjevanje interesov naših bolnikov. To so zakon o zdravstvenem varstvu in zavarovanju in pravila obveznega zdravstvenega zavarovanja, dostopnost do sodobnih diagnostičnih postopkov, terapije in rehabilitacije in seveda organizacija in vodenje subjektov, ki izvajajo javno zdravstvo. To so glavni dejavniki, ki postavljajo zelo pogosto ali pa prepogosto predstavnike naših poklicov v situacijo, a ne, ko, če se spomnite tiste druge predstojnice, a ne, so ogroženi in z vidika izpolnjevanja Hipokratove prisege, kodeksa, če hočete, zakon o pacientovih pravicah in tako navzdol. Sami si odgovorite, ne, v svojih sredinah, kako pogosto, a ne, smo ogroženi tudi pravno zaradi teh treh stvari. Zakaj zakon zdravstvo, varstvo in zavarovanje in pravila? Zato, ker ta zakon točno piše po poglavju, ki se nanaša na splošni dogovor, da partnersko, to se pravi ZZZ, zavarovalnica in izvajalci, določimo obseg potrebnih sredstev za izvajanje letnih programov javnih zdravstvenih storitev in ta obseg mora izhajati iz epidemiološke situacije in ocene potrebnih sredstev. Ne. Niti eno leto je zelo dolgo časa pogajalec in se spet pogajalec, ne. Se pogajalci nismo izračunali, koliko sredstev potrebujemo, ampak vedno samo razdeljujemo tista sredstva, ki nam določijo v okviru proračunskega memoranduma, posledično finančni načrt ZZZS. Ne glede na to, da so sredstva taka, kot so in niso pravilno izračunana od spodaj in gor, ampak od zgodaj in zdola, ne, vse pravila obveznega zdravstvenega zavarovanja, ki določajo način porabe teh sredstev, sprejemajo na skupščini ZZS, kjer zdravniki ali pa izvajalci nimamo predstavnika, večinski so tam predstavniki sindikatov, delojemalcev, delodajalci in manjšinsko, nas, ki smo izvajalci, pa govorim zasebniki, ali Združenje zdravstvenih zavodov ali pa zasebnih ali kontorkol, na teh pravilih obveznega zdravstvenega zavarovanja ni in populistično obdelujejo zavarovane osebe, da jim obljubljajo več kot finančna sredstva omogočajo in zaradi tega imamo čakalne dobe, tudi zaradi tega imamo čakalne dobe. Na drugi strani, pri svojem delu, naprimer jaz, ki sem rokalni kirurg in se v glavnem ukvarjam zdravljenjem, kirurškim zdravljenjem pljučnega raka, pa si potem sami najdete taka področja v svojem delu. Ne. Naprimer, dobiš bolnika s tumorjem na pljučih, CT, a ne, diagnostika, a ne, verificirajo naši kolegi pulmonologi ta tumor, da je pljučna funkcija vse, potem je pljučna preiskava pred odločitvijo zdravljenja 5CT. A ne. Na 5CT čakajo naše zavarovane osebe več kot 2 meseca. Ne, dva meseca tumor raste, lahko raste tudi iz predstavila nerestabilni in tako naprej. Ne, to je en primer, ki ga hočem ilustrirati v pojasnilo te alineje. Vsak od vas ve, kje ne more svojemu bolniku v skladu s Hipokratovo prisego in zdravniškim kodeksom, ne, zagotoviti tisto, kar bi moral, tisto, kar zagotavlja odvetnika, ne, tudi morilcu pri obravnavi
pred sodiščem, to je prva leta. In seveda organizacija in vodenje. To, kar smo zdravniki, pretežno javni uslužbenci, smo plačani za razpoložljivost, prisotnost in delo na mestu. Kaj v tem času naredimo, zelo pogosto ali pa prevladujoče ni v naših rokah. In tisti, ki vodijo naše organizacije, bi morali zagotoviti, da imamo na razpolago vse v najkrajšem času, pa nimamo. Tako da na to si potem na okrogli mizi odgovorite, kako pogosto je vse to ogroženo. Zdaj, funkcija države, mi smo parlamentarna demokracija, volimo vsake 4 leta predstavnika parlamenta, in ta na predlog vlade vodi našo državo. Zame je funkcija države ta, ki sem jo napisal, da mora zagotavljati pogoje, ki vsakemu državljanu ali državljanki omogočajo manifestacijo vseh potencialov in hkrati poskrbeti samo za tiste, ki jih nimajo, in na svoj dani način zagotoviti življenje. Mi imamo določilo, ustavno določilo, svobodne podjetniške pobude, ki ustavno določilo, to se pravi, velja za vse državljane, kar pomeni, da ima vsak pravico, da se sam odloči, na kakšen način bo nadaljeval svojo kariero. Zdravniki, za razliko rečemo od odvetnikov, novinarjev, vseh cele vrste poklicev, ki delujejo v naši družbi, te možnosti še nimamo. To je ustavno določilo svobodne podjetniške pobude. Zdravniki te svobodne pobude zaenkrat ne moremo uresničevati. Tudi tistih 10% ali 15% več v Sloveniji itak ni, ki bi si to želeli, so tega sposobni in so tudi za to pripravljeni prevzeti odgovornost in tveganja. In ena od rešitev je seveda za dvig produktivnosti našega sistema, za zagotavljanje poklicne avtonomije in za izpolnjevanje določila, da je zdravnik odgovoren nosilec izvajanja zdravstvene dejavnosti, da našim članom omogočimo tudi karierne poti, ki jih imajo naši kolegi v jedrnih državah Evropske unije. Koncesij, za to, da nekdo lahko sklene pogodbo z ZZZS in postane izvajalec javne zdravstvene službe, tega nimajo nikjer. To imamo samo pri nas. Zato, ker jasno, v vsaki normalni državi, se lahko tisti, ki plačuje prispevke ali pa zavarovalno premijo za zavarovanje, se lahko sam odloči, kjer bo to realiziral. Prvo imamo situacijo, da slovenski davkoplačevalca, če gre po zdravstveno obravnavo, na primer dermatologu brez koncesije, in to plača iz žepa, ker je čista privatizacija, te stroške ne dobi povrnjene kot ZZZS. Če gre pa samo v Zagreb, pa dobi povrnjene. Povejte, to je tukaj neumno, kako to je pokvarjeno. Jaz mislim, da ne smo. Tako da za me koncesija izhodiščno v regulativi je odraz nezaupanja države v pravilno sposobnost posameznika ali pa zavarovane osebe. Kajti, če ima zavarovana oseba, ki plačuje 80% denarja v finančni načrt ZZZS, možnost, da si izbere izvajalca zdravstvene dejavnosti, ki ima dovoljenje za opravljanje dejavnosti, potem bi moralo biti to njegovo pooblastilo, da se sam odloči. In mislim, da ni nobenega razloga, da bi politika stopala vmes in to omejevala. Tako da rešitev je, da to izvedemo, uvedemo, to so stare teorije, sem bil še zelo mlad zdravnik, sem se s tem ukvarjal. Takrat smo, je bil minister Kever, je bil že on navdušen nad tem, smo imeli tukaj en posvet, točno v Portorožu, na temo svobodnega zdravnika, ampak na poti iz Ljubljane v Portorož, ko sta se peljala s takratnim državnim sekretarjem Marušičem na ta posvet, je tu en telefonski klic in spremenil mnenje. Smo zastali, to je resnica, ki je Marušič povedal, da je spremenil mnenje na poti v Portorož, ker so očitno določene sile začutile, da je to nevarno in so ustavile. Jaz mislim, da realno je, da bi, če bi jim omogočil varno pot, da bi jih imeli do 15% v 5 letih, nikoli več, še vedno bi vsa in javni uslužbenci in sporedno še druge karierne poti,
Registracija za svobodnjaka, za razliko od čistega zasebnika, ne zahteva, da investiraš v lastne prostore, opremo in zaposlene. To se pravi, postane davčni transparentni, davčno transparentni tak svobodnjak, ne? In s tem odpravljamo tisto, kar najbolj očitno je dvoživke, ne? Se pravi, vsak ima možnost odločiti, da bo javni službenec ali pa svobodnjak, ne? Kar tudi jaz podpiram, ne? Tarife se da zelo enostavno izračunati, ker imamo mi povsod na vseh nivojih storitveni sistem plačevanja zdravstvenih storitev, od glavarinskih količin, če hočete, do SPP, in se da zelo enostavno določiti tarifo znotraj cene zdravstvene storitve, ki pripada zdravniku, ki je to regulirano, ni prosto na tržišču. Tam, kjer imajo to že več let, so taki zdravniki svobodnjaki, tudi združujejo skupinske prakse in bolj varno kot skupinske prakse, sklepajo pogodbe in z državnimi javnimi zavodi in s privatnimi in z vsemi ostalimi. In bistvo tega svobodnjaka je seveda, da tudi z javnim zavodom na katerem koli nivoju sklene pogodbo na podlagi fee for service. In se lahko predstavljate ob trenutnem pomanjkanju zdravnikov, kako bi lahko na zelo zakonit in eleganten način ta ozka grla odpravila na ta način. In to je pomembno orodje seveda za izkoriščanje boljše zmogljivosti, ki so na razpolago, in skrajševanje čakalnih dob. Svobodnjake imamo v številnih drugih poklicih, tem več, ne, ki so Ivanko govoril. Odgovornost, ki to lahko izpelje, je na vladi, na državi, vlada, državni zbor. In seveda ključno je tukaj mnenje zdravništva. Kolikor bi mi imeli kot zdravništvo, ne, smo združeni v zbornici, v slovenskem zdravništvu, v sindikatih, enotno mnenje, da si želimo, da se našim članom ponudi tudi tak model, pa ne na račun, da se druge ukinja, ne, potem bi imeli šanse za te spremembe, dokler mi kot zdravništvo nimamo enovitega mnenja, nimamo osnovnih šans. Hvala. Marko, hvala lepa. Bom najprej besedo še profesorju Ivanku, ki mu poprosil, bo prosila vse udeležence napovedane za diskusijo. Se strinjate? Profesor Ivanko, prosim vas, stopite sem, da vas bomo ujeli v kamero, kaj snemamo tudi kot učno gradivo. Lep pozdrav. Lep pozdrav in hvala lepa organizatorju za vabilo. Ni mi prvič, da govorim med zdravstvenimi zdravniki o pravni problemi, povezani z zdravstvom, vlastnem stvarju, tudi nam, ker pravniki se tudi ukvarjamo z zdravstvom, ne z temami, ki so identični vašim. Pravniki se ukvarjamo z dejstvom, kdo je sploh zdravnik. In moja tema se nanaša na problematiko statusa zdravnika kot svobodnega poklica, o katerem je gospod dr. Bitenc pravkar govoril. Poskušal bom vam prikazati, kako je v sistemu prava Evropske unije Slovenije opredeljen poklic, svobodni poklic in ga primerjal z odvetnikom. Kajti v slovenskem pravnem sistemu edini odvetnik najde besedo svobodni poklic v zakonski regulativi. Zdravniki, zdravstvo tega nima, kar pa je huda napaka. Moji zaključki in predlogi na koncu so podobni, kot je iznesel kolega, s tem, da sem do tega prišel po drugi poti, ne pa po tem, da sem zdravstveni kot je to kolega. Upam, da bo razumljivo in sprejemljivo za vas. Torej, opredeljujem dva pojma, bonum facere, ki se pripisuje zdravniku, in pa nemine ledere, v bistvu ena moneta z dveh straneh. Jasno je, da etičnost in dobrobitnost je v prvem, bonum facere. Zdravniki delajo dobro, pravniki preprečujemo
delajo škodo. To je temeljno sodišče. Zanimivo je, da slobodni poklic, ko se je danes bilo omenjeno, je bil znan tudi v rimskem pravu, rimskem sistemu, precej seveda iz grškega sistema in opredeljen kot artes liberalis. To pomeni umetnost. To ni delo. Kot delo so opredeljena vsa ostala opere in liberalis. To pomeni, da je to bistveno drugačen segment, ki zadeva delo človeka in Ciceron in Seneca posebej to opredeljujejo kot bistvo človečnost. In da je to dušnost tudi posameznika, končnega posameznika, ki je sposoben dati družbi, ne samo uporabniku storitve, ampak tudi družbi kot celoti. In ta dva elementa se danes nahajajo tudi v definiciji svobodnega poklica, tako imenovanem rimskem manifestu. Svobodni poklic temelji na družbene, moralne in pravne vrednote, ne znanje in delo. Znanje, to je bistveno za svobodni poklic kot profesijo oziroma kot dejavnost. Kam spadajo svobodni poklici v družbeni strukturi? Klasični družbeni evropski, opredeljeni družbeni sistem. Javni sektor z državo in celotnim teritorijem, ki so bili države, v bistvu bistveno so sredstva prisile za vodenje in pa vladovanje. To področje je na nek način pravno urejeno, ampak omejeno. Kajti volja vladajočega razreda, vladajoče grupe je bistvena. Drugi sistem je gospodarski sektor. To je gospodarstvo. Prvo, svobodna gospodarska pobuda kot kraljevski paragraf naše ustave, ki je za socializmo bil strogo prepovedan. V tem gospodarskem sektorju se nahaja tudi odvetnik in zdravnik, ampak ne v celoti. Svobodni sektor, najpomembnejši sektor v evropski strukturi, kajti njemu se pripisujejo družbene napredke, ne tehnične, ampak družbene napredek, pripisuje se uvajanje novih idej in spremembe. In istočasno ta sektor je najbolj nadzorovan od oblasteh, kajti jednostavno velja eno nasprotje. Tu se pojavlja človek z svojo razumnostjo, srečuje se z oblastjo, pa razum ni vedno prioriteta. Tako da o tem svobodnem poklicu imamo v Evropi ogromno napisanega. Položaj je približno enak povsod, demokratična družba, razen v državah, ki so nastale iz višjih pravnih sistemov. To so svobodne dejavnosti in te zlasti se lahko združujejo v skupne pojme, ki jih mi opredeljujemo kot medializacija, medikalizacija in organizacija. Zdravnik, pravnik pa novinar. To so poklici 21. stoletja. In tu se v bistvu krečuje največ nasprotujoče se interesov. In tudi v naši družbi vidimo spori, ki so na te relacije. Ne med njimi, ampak v odnosu do velikega okolja. Strogo nadzorovano, nevarni so za oblast in pa nosilci so novi ideji v trajne interese na strogu. To je tipično. In zaradi tega tudi, po mojem mnenju, zdravniki, je v bistvu posledica tega dejstva. Da niste pravno opredeljeni kot svobodni poklici. Kako je prišlo do svobodnega poklica? Do 18. stoletja pojem svobodnega poklica je predvsem se nanašal na intelektualno aktivnost posameznika in na družbeno elito. V 19. stoletju, oziroma do začetka 19. stoletja, so bili zelo odvisni od države in je država omejevala pri njihovem delovanju in zaradi tega se pojavlja želja, da se osvobodijo države.
in to je temelj za tudi naziv svobodni poklic, da ni vezan na državo, da ni sestavni del državne oblasti. Danes pa svobodni poklici upravljajo pomembno vlogo splošnega interesa. Splošni interes, jasno, in interes stranke oziroma komitenta ali vašega pacijenta, je v bistvu temeljna sestavina definicije, ki jo upoštevamo ali pa najdemo v posamezni državi ali pa na mednarodni ravni. Lastnosti svobodnega poklica so tu izpostavljene, ki jih ne najdemo vedno v takšnem obsegu pri nekaterih drugih poklicih. Tako odvetnik recimo in zdravnik približno imajo enake obveznosti oziroma dolžnosti do tistih, s katerim sodelujejo, katerim nudijo svojo pomoč. Bistveno pa je, da oboji zagotavljajo kvaliteto življenja. Isto, kar je bistven smisel vsaj danes za življenje človeka. Svobodni poklici v Sloveniji, to je zelo interesantno področje. Moram reči, da sem se zelo težko znašel v tej situaciji. Govorimo o pravni vidiki. Obstoje raziskave, ki obravnavajo svobodne samostojne poklice, vendar pri tem ne vključujejo zdravnika. To je interesantno. Državni zbor ima 3 ali 4 raziskave, ampak te se nanašajo predvsem na odvetnika, notarja in neke druge poklice, ne pa na zdravnike. Čeprav je primarno zdravnik vedno v vseh kodifikacijah na prvem mestu svobodni poklic. Zanimive so te razprave, tudi komparativno prezete iz drugih držav, ampak zdravnik je tu izključen kot predmet ali pa zdravstvo izključeno. Posvetovanje svobodnih poklicev je potekalo interesantno 2006. leta v Ljubljani. Ampak zakaj? Zaradi konkurence. Urad za varstvo konkurence to organiziral. Jaz od zdravnikov tu ni bilo na dnevnem redu, da bi obravnavali, ampak konkurenca, ki je v svobodnem poklicu seveda pomembna, ampak ne mora biti prioritetna. In prva po svetu svobodni poklici v Sloveniji je bil iniciran za problematiko plačila in konkurence na trgu. Pri čemer urad za varstvo konkurence takrat ugotavlja, da on ne mora tukaj sodelovati in ne uporabljati tiste konkurenčna pravila, ki je vredno področju gospodarstva in podjetništva. In zanimivo je, da je takrat bil sprejet sklep, da je potrebno urediti učinkovito regulacijo teh poklicev. Tako da ta ideja, da se regulirajo ti poklici kot svobodni poklici, je še vedno aktualna. Posebej je potrebno poudariti, da poudarja zgodovinske značilnosti izrazito prisotna težnja določene ocene, kar ni bistveno za svobodne poklice. Ampak izraz jasno prehoda, tranzicije in pojava novih svobodnih poklicev v demokratični družbi po odpravi socialističnega sistema. Kot sem povedal, institucije za varstvo konkurence ne morejo tukaj posegati. Ampak to je bil povod za eno razpravo 2006. Ti pojmi so zelo pomembni za našo strukturo, za pravni sistem, pa tudi za svobodne poklice. Gospodarska družba je pravna oseba, ki je ustanovljena zaradi pridobivanja dobička. Pravniki smo hudo nasprotujemo temu. Ni dobiček edini cilj, ampak je dobiček, kot je 1492. leta zapisano v prvi knjigi o podjetništvu, Dubrovnika, ki je avtor napisal, da je to plemenita dejavnost, pri kateri ki opravlja v korist drugega, za upanjem na dobiček. In smo več pravniki poskušali definicijo prvega člena zakona o gospodarski družbi spraviti to, da je to upanje, ne pa tipično cilj.
In zaradi tega se pojavlja danes ta družbena odgovornost. Če skušam upozoriti, gospodarska družba ni izključno namenjena ustvarjanju ciljev, ampak tudi je soodgovorna za vse ostalo, tisto, kar sledi. Podjetnik SP je zanimiva, to je fizična oseba, ki na trgu samostojno pridobitno dejavnost v okviru organiziranega podjetja. Morda da vas ne bo to motilo. Gospodarska družba in podjetje nista sinonimi. Čeprav v praksi malo, veliko ljudi ne ve, da družba in podjetje nista identična pojma. Družba je subjekt, ki ga prej v socializmu nismo imeli. Podjetje, organizacija ljudi in organizacija sredstev, je podjetje. In podjetje je sredstvo družbe, s katerim ona ustvarja, opravlja dejavnost, z ciljem, da doseže dobiček. Tako da tudi SP ima podjetje, tako kot gospodarska družba. Gospodarska družba ni podjetje, ampak je, ima podjetje. To je bistvena razlika. In tako da, recimo, ne moramo, pravniki, studenti mi ne morajo napisati, podjetje je sklenilo pogodbo. Podjetje nikoli ne sme skleniti pogodbo. Pogodbo sklepa družba. Nesreča se je zgodila v podjetju družbe, ampak to se zamenjuje zaradi tega, ker 70 let pojma družbe nismo imeli, imeli smo samo podjetje, ki je bila pravna oseba. In revolucija je v tem, da stopa veljavo zakon o podjetju 88. Kresnovanskega zakona, podjetje več ni pravna oseba, ampak je to družba, to, kar pač je. Obrtnik upravlja obrtno dejavnost kot SP. To pa je oblika, vendar vsebina njegova je ročno delo, handwerker. To je obrtnik. In potem pa imamo en pojem, ki nima obrazložitve v terminološkem pravnem slovarju Slovenije. Veliki, na katere smo gledali več kot 10 let. In te besede nismo zapisali, ker se naknadno pojavijo. Zasebni. In ta zasebnik je ena statusna oblika zdravnika na prvem mestu. Potem notarja, odvetnika, kmeta v isti kategoriji in druge fizične osebe, ki ni podjetnik. To je vsaka tista oseba, ki je pač nekaj formalno dela. Ta zasebnik je mislil strok tudi za vaš položaj. Kajti zasebnik je po slovenskem slovarju, ne pravne terminologije, ampak splošne. Zasebnik je oseba, ki dela svojimi lastnimi sredstvi. Ampak sredstva ne morejo biti bistvena lastnost za svobodni poklic. Vendar v Sloveniji je svobodni poklic opredeljen, oziroma poklic, ki spada v svobodne poklice, opredeljen kot zasebnik. To pomeni, da je glavna značilnost, da dela s svojimi sredstvi. Čista ideološka posledica iz socializma. Kaj smo ločili, kaj je državno, kaj je družbeno in kaj je privatno in tak naprej. Samostojni poklic se uporablja kot nadomestni pojem za zasebnika. Zdaj, zasebnik, samostojni poklic in svobodni poklic so na področju prava. Svobodni poklic je edino omenjen zakonu o odvetništvu, ki se nanaša na odvetnika. Pri zdravniku je zasebni zdravnik. Tudi besede zasebnika ni, ampak zasebni zdravstveni delavec ali pa dentist. Tako da je poudarjena ta sporedna, manj pomembna ali pa sploh pomembna lastnost svobodnega poklica oziroma zdravnika in se opušča bistvo, to pa je znanje. Tako da vsi smo samostojni zasebni, zasebnega profesora, no ne vem, isto imate, prvi sem bil pisan nekaj časa. Pravne definicije slobodnega poklica, tu bi se rad zadržal. Ta prva definicija, kaj je bistveno vzajemno zaupanje, opravljanje na lastno odgovornost, neodvisnost in usposobljenost, znanje, nikjer ni nobenih sredstev.
Ta definicija je izražena v rimskem manifestu, ki je sprejela ESO, to je ena urad, ki je posvetovalni organ Komisije Evropske unije. Zelo zanimivo in vendar to ni zaslediti v našem pravnem sistemu. Ustava, Republike Slovenije, opredeljuje svobodni kot samostojni poklic. Ne pozna svobodnega poklica, ampak samostojni poklic. In potem v okviru tega samostojnega poklica so uvrščeni praktično vse tiste zdravniki, notarji, odvetniki, kmetje, ki se združujejo v zbornice. In to tudi to je argument, da ste vi svobodni poklic, jaz sem imenovan kot samostojni poklic. V 96. členu ustava pa določa, da samostojni poklici skupaj kmeti in obrtniki volijo predstavnike državnega sveta. Tole, in da načite vseh teh, ki niso gospodarske družbe, so samostojni, samostojni poklici v bistvu, ne pa vedno samostojni podjetniki. To sem omenil, zdaj odvetnik, ko so svobodni poklic, uresničuje to ustavno kraljevsko načelo naše ustave, svobodna gospodarska pobuda, ampak omejen, zelo omejenem področju, s tem, da je odvetnik lahko dela kot član DOO, družbe z omejeno odgovornostjo, posebej je regulirana, lahko pa dela kot samostojno, sam. Opravljajo pa ga zasebniki, vendar ne takrat, kadar so člani odvetniške družbe. Potem nastopa družba in opravlja njihovo dejavnost. To je tako zvana civilna odvetniška družba. Posebej urejena civilna družba je družba med posamimi ali pravnimi osebami, ki zasledujejo skupni cilj, nimajo statusa pravne osebe, ni urejena v zakonu gospodarske družbe ali drugi družbe, ampak v obligacijskem zakonu. Prvič, ker v bivši Jugoslaviji civilne družbe nismo imeli, pa smo uporabljali pravna pravila starega avstrijskega zakona. Zdravnik kot zasebnik, to ne bi želel več, ker več vi bolje poznate, ampak zakon omenja zasebnega zdravstvenega delavca in zasebnega doktorja dentalne medicine. To pomeni v bistvu uvrstitev v tisto kategorijo, v samo kategorijo samostojni podjetnik, oziroma samostojni poklice. Torej, kada govorimo o svobodni poklici v Sloveniji, različno urejanje svobodnih poklicev. Zakaj? Ko smo ustvarjali, razmišljali o ustvarjanju zakona o gospodarski družba 93. leta, od 91. Želeli smo zakonom gospodarski družba opredeliti celi gospodarski sektor. Nimajo to vse države, recimo Nemčija ni uspela to spraviti skupaj, ampak ima tri zakone o te Aktiengesetz, Firmengesetz in podobno. V Sloveniji smo uspeli redko, da smo združili vso problematiko, ki se nanaša na podjetništvo ali gospodarjenje, v en zakon. Enako so bila razmišljala, da bomo svobodne poklice spravili pod en zakon. To, kar imajo vendar, pa vsi imajo svoj vlastni zakon. Zdravniki imajo svoj zakon, novinari imajo svoj zakon, pravniki imajo svoj zakon in podobno. Svobodni poklici, to je kot celota, tisto, kar se pač opredeljuje v smislu pri omenjene definicije, bi lahko imeli enoten zakon, glede odnosa do družbe, do splošnih koristi in podobno. Ampak država, jasno, ureja to različnimi zakoni, kajti skupnost svobodnih poklicev ali svobodnih ljudi je najbolj aktivni dejavnik, ki na nek način je trajen nasprotju z oblastjo.
morda tale zadnji stavek sem, svobodni poklic je pri meni našel opredelitev za zdravnika kot zasebnik in kaže na prisotnost pretekle ideološke miselnosti. Ali se s tem strinjamo ali ne? Enostavno je težko razumeti, zakaj nimamo svobodnega poklica, če ga poznajo vse države, poznajo Evropska unija, celi znan je, kaj dela je tako dela, ampak Slovenija se opredelila za zasebništvo. In pa, ne vem, poudarja nekaj, kar sploh ni bistveno. Sredstva, čigava so sredstva v tem delu. Zdaj malo razmišljanja. To različno terminologijo bi bilo potrebno uskladiti. Mislim, da to, kar je včeraj ali nekaj dnevi najavil predsednik vlade, da bo 2024. leta ta reforma v zdravstvo aktualna, mislim, da bi se bilo potrebno boriti za opustitev zasebnega zdravnika, da je to svobodni zdravnik. Svobodni zdravnik pa želimo s tem izrazom poudariti njegovo vsebino. Ni to tisti, ki dela svoj vlastni ambulanti. Svobodni zdravnik je lahko tudi v javnem sektorju, da ne bi zdaj začel to diskusijo. Izenačiti je treba status zdravnika in urgentnika. Kaj je odjeti svobodni poklic v zakonu? Zdravnik ni. Omogočiti status na obritelj zdravnika kot svobodni poklic, ki se pojavlja v organizacijski obliki dvojne družbe. To je ena od najbolj primernih statusnih oblik enega zdravnika, ki želi biti v današnjem samostojen. Dvojna družba je ena klasična oblika SP-ja, samostojnega podjetnika, ki pa v tej obliki ne odgovarja z svojimi zasebnimi sredstvi, kot SP odgovarja. Dvojna družba je model, ki je nastal približno 100 leti v Nemčiji in je posod priznan in je urejen v naše zakonodajno gospodarske družbe. Oseba A ustanovi DOO in ta DOO ustanovi z X osebo pravno ali fizično drugo družbo. Ta prva se zove komplementar, ta druga je komanditist. Komanditist vlaga sredstva, odloča in vodi pa zdravnik. V čem je poanta? V dvojni družbi se loči upravljanje stroka od denarja. Kajti, če danes zdravnik želi ustanoviti in pritegniti kapital, kapital sredstva za opremo, ustanavlja DO. Ta, ki je dal sredstva, je član DO-ja. Odloča vsem kot tisti, ki je glavni zdravnik. Če pa gre skozi ta dvojna družba ali nemško GmbH, ki jo vidite posod v Nemčiji, pa v bistvu zdravnik odloča vsem, ta ima samo nadzor nad finančnimi sredstvi in participira v dobičko. Če podjem ne uspe, razumljivo, tudi on ne mora terjati zdravnika tisto, kar je vložil. Torej ne gre za posojilo. Podobno je specifična oblika, ki jo omogoča, je morda težko malo razumljiva, ampak urejena v zakonu gospodarske družbe, ki jo po sedanji zakonodaji zdravnik praktično ne mora urediti. Ampak mislim, da v tej reformi razmislite o možnosti, da se to uredi kot specifična oblika statusnega položaja zasebnika, današnjega zasebnika, podobno kot so odvetniki uspeli, da delajo preko DO-ja. Tam pa član DO-ja pa mora biti samo odvetnik in drugi. Mislim, da je kolega Žesko, v predtemi leti je izdelana ena doktorska disertacija na Univerzi v Mariboru, na Fakulteti za organizacijo in je gospod Boštjan Kučar doktoriral na tej temi in se pa zazema za idejo na podlagi javno-zasebnega partnerstva zove se biti model za specialista svobodnega zdravnika, svobodnega zdravnika specialista in ga umešča v sedanjo pravno situacijo. Ideja zelo dobra, vendar mislim, da bi skozi dvojno družbo ta ideja bila bolj smiselna.
V okviru urejanja tega zdravstva, kot je predsednik vlade napovedal, težišče bodočega zdravstva treba temeljiti na koncepciji svobodnega, odgovornega zdravnika, ne pa na znanstvenih, na zdravstvenih institucijah, na človeku, o človeštvu. Na nek način ima neki izraz. Nujno usposabljanje zdravnika. Na enem članku sem v nemškem to našel. Te predloge utemeljujemo s tem, da je samostojnost in odgovornost pri upravljanju tega poklica osebna, ne pa institucionalna. Status zdravnika kot državnega uslužbenca, ali preprosto delavca pri delodajalcu, je postal sporen za njega kompetence pri izvajanju poklica, ki je v službi družbe, kot celote, oprostite napake. Bodoča rešitev organizirane zdravstvene dejavnosti mora temeljiti tudi na možnosti javno-zasebnega partnerstva. Torej, pred nami je v okviru te diskusije velika naloga, da poskušate izboriti status svobodnega zdravnika s poudarkom na njegovi vsebini, ne pa na tem, s katerimi in čigavimi sredstvi upravlja svoje delo. Hvala lepa. Hvala lepa. Zelo bogati istočnici, zelo prosim vse kolegice in kolege. Konrad, Živo, lepo, da si prišel. Pridi, prosim, naprej. Če se usedemo tukaj v spredi in ustvarimo nek tak sokratični dialog, če sem prav rekel. Torej, poleg profesorja Ivanka in Marka Bitenca, prosim, posedite se. So se v bilu odzvali Bojana Beović, predsednica zbornice, Konrad, ki je glizale prišel, predsednik Fidesa, Pija Vračko, Pija, si tu, kolegice Milena Blaž Kovač, primarni nivo, Istok Kos, dolgo časa kompetentni generalni tajnik zbornice, ima pa tudi bogate druge izkušnje, ne? Istok, upam, da boš kakšno ostro povedal. In Matej Cimerman. Matej je objavil, če se spomnite, nekaj mesecev nazaj, odlično razmišljanje, katere čakalne dobe demo krajša. Zato sem vesel, Matej, da si prišel zraven. In seveda vidva z Bredo pridružila in povabila vse udeležence v diskusiji na to temo. Dobili smo kar nekaj istočnic. Vemo, kaj je naša prihodnost. Mikrofon snemamo. Dobili smo kar nekaj istočnic, kako naprej, tako da bi povabila najprej za diskusijo čisto. Kakšen komentar? Kakšen komentar, kakšen predlog. Če ne, bi pa kar pozvala naše udeležence in jih prosila za besedo, za komentarje in za nove ideje. Pija, ti se lotila kot nadaljevanje. Pija je še z kolegom Rozmanom in z Pekarovičevo Vesno ustanovila, oziroma so zagnali delovanje sekcije Slovenskega zdravniškega društva s področja zdravnikov, ki se ukvarjajo z menedžerskim razmišljanjem. Zameš mikrofon, prosim. Ja, hvala lepa. Lepo pozdravljeni. Ja, vprašanje v bistvu se nanaša, ali je pomembno, da so menedžerji zdravniki in na kakšen način in zakaj bi bilo to pomembno. Kot en segment v bistvu te teme današnje, ki jo obravnavamo po eni strani zdravnika kot nosilca zdravstvene dejavnosti in seveda po drugi strani kot zdravnika svobodnega poklica. Ker kolegi na Karolinski institute so leta 2017 objavili en zelo obsežen in sistematičen pregled obstoječe znanstvene literature na to temo. Poglobili so se namreč v to vprašanje, kaj so prednosti tega, da je menedžer zdravnik, ali pa mogoče kaj so tudi priložnosti ali pa slabosti. In kaj vodilo, je bilo pa pri tem, da zdravstvene ustanove, zdravstvene organizacije,
zdravstvena podjetja, če je to pravi izraz, potem po tej vaši definiciji, ki ste jo danes predstavili. Njihov osnovni cilj je trojni, tako imenovani triple aim, ki je razvil Don Verwick na Kalifornijskem inštitutu za izboljšave kakovosti v zdravstvu. In ta triple aim zasleduje torej trojni cilj. Prvo je izboljšanje zdravja populacije. Ne zasledujemo samo zdravja enega pacienta, zdravljenja, temveč celotno populacijo, tudi za preventivnimi ukrepi na populacijski ravni. Drugi cilj je zmanjševanje per capita stroškov zdravstvenega varstva. In tretji cilj je zadovoljstvo uporabnikov, zadovoljstvo pacientov za zdravstveno obravnavo, ali pa zdaj sodobne je temu rečemo izkušnja pacienta. Kasneje je bilo k temu triple aimu dodan četrti cilj, ki je pa zadovoljstvo izvajalcev, zadovoljstvo zaposlenih v zdravstvu v luči naraščajočih pač nezadovoljstev in trenj. In v luči tega, da izgorevanja zdravstvenih strokovnjakov in seveda, da če ne bomo skrbeli sami zase, tudi ne bomo mogli skrbeti za pacienta. Rečeno je pa bilo, da se mora ta trojni, se pravi cilj vodenja z triple aimom dosegati z odličnostjo medicine. A ne? Kar edino zagotavlja učinkovite, uspešne in tudi strokovno učinkovite zdravstvene storitve. In to je tista ključna prednost tega, ki jo zdravnik kot menedžer ima. Se pravi, da lahko procese v zdravstvu in odločevalske procese vodi z vizijo tega triple aima, kjer je v centru medicina, da ima po drugi strani ustanova, ki jo vodi zdravnik, večjo kredibilnost in je povezana z boljšim privzemom zdravnika, se pravi, strokovnjaki, zaposleni se raje bojo zaposlili v neki inštituciji, ki ima večjo kredibilnost, večji ugled, tudi zaposleni bojo raje sledili takemu vodji z kredibilnostjo in ne nazadnje, a ne, da kodeks zdravniške etike je tisto osnovno vodilo delovanja takšne ustanove in daje več pozornosti pacientu. Seveda v neki točki gotovo pride do nekega stika med interesi, ki sem zdaj naštela, skrbi za pacienta na vse najboljše načine in potem iz druge strani zmanjševanje stroškov. Tisti je pa v bistvu glavni cilj delovanja menedžerjev, ki nimajo osnovne medicinske izobrazbe. Pri tem naj še povem to, da pa ne moremo seveda pričakovati, da bo nek zdravnik lahko dober menedžer, če nima ustrezne izobrazbe, izobraževanj, izkušenj. In da v Sloveniji nimamo že ves čas pravzaprav vzpostavljene te postopnega izobraževanja, usposabljanja zdravnikov menedžerjev. Se pravi, to je ena stvar, ki bi jo morali nujno uvesti, zato ker zdravnik, samo zato, ker je zdravnik absolutno ne more biti sposoben direktor bolnice kot velikega sistema, velike družbe. Po drugi strani pa seveda to, kar se nam dogaja, da postajajo, da so imenovani politično imenovani direktori največjih zdravstvenih ustanov osebe, ki prihajajo iz gospodarskega sektorja, imajo drugačen osnovni cilj svojega delovanja, ne? In ne razumejo delovanja zdravniških ustanov, da oni prihajajo in so postavljeni kot direktori najpomembnejših zdravniških ustanov. To bi bilo. Odlično. Hvala lepa. Lahko nadaljuje z vprašanjem, mislo, ti si prikimaval ali si odkimaval? Jaz sem prikimaval, seveda. Jaz sem prikimaval, seveda, ker vse prej povedano, pa kolegica je res. Ne, še več, prve raziskave, kakor se jaz spomnim, prav 15 let nazaj, so Američani raziskovali, kdo je boljši, ekonomist ali zdravnik neke klinike. In se ugotovil, da je zdravnik veliko, veliko boljši, ampak predpogoj pa je, da ima menedžerska predznanja. In tudi kakšen mesec nazaj je bila spet ena dobra študija opisana v literaturi,
kjer so vzeli primerjavo, oziroma ne zdravnik, zdravnik, menedžer. Oba sta dosegla enak poslovni rezultat, top rezultat, ampak kakovost zdravstvenega dela, oskrbe, bila pa pri zdravniku menedžerju boljša. To je razumljivo, zato ker je že par kolegica prav menila, ne zdravnik, ne, ima cilj pozitivno, čim boljše poslovanje. Ostane še kaj dividend, če je to zasebna družba. To bi dodal. Ne. Kolegica Blaškovač, vi ste pa vodili na primarnem nivoju. Ja. Kakšen je pa vaš pogled? Jaz pa prehajam z primarnega nivoja in tle, kaj iz prakse povem. A ne? Vsi veste, da so problemi na primarnem nivoju in vse to, kar smo danes slišali, če bi vse te točke udejanjali na primarnem nivoju, vse približno bi bilo mogoče lahko tudi rešitev. Kar se tiče vodenja, a ne? Je sigurno moja oziroma osebna ideja zelo podobna tem, se pravi zdravnik se znanji menedžerja, ampak naj bo izvoljen oziroma ne prihaja predlog za zdravnika vodja, ne prihaja med njegovih kolegov, ki poznajo njegovo človeške lastnosti, njegove strokovne kompetence, ker ni samo stroka, tle so tudi, veste, še druge lastnosti same posamezne osebe, ki zna povezovati ali pa razdruževati. Tako da problem na primaru je in če ne bomo primar rešili, a ne vemo, da je to hrbtenica zdravstvenega sistema. Jaz moram reči, delam veliko že od svojega začetka, sem mentor študentom medicine, specializantom. Veliko hodam po Sloveniji, vidim različne modele, učinkovite, malo manj, malo bolj učinkovite, predvsem pa sem presrečna, ko pridem v sredino, ker so zadovoljni z družinski zdravniki, ker zadovoljen z družinski zdravnik pomeni zadovoljnega pacijenta. In lastnost poklica družinske zdravnika, ki je ena najlepših poklicov, da nas definira, da spremljamo kontinuirano tega bolnika, njegovo družino v skupnosti, v njegovi družini ga poznamo. Poznamo ne samo njegovo telo, pa tudi njegovo dušo, ali in ker vemo, da je duševnost pa telesnost med sabo zelo povezana. Ne? Tako da tle apeliram na vse, mislim, zato sem tudi danes tle, da dajmo pogledati da ta problem takoj, jutr, ne, čez dva meseca ali pa leta 2024, ko bo že vse prepozen. Ne, ne gre samo za denar, mislim, za marsikaj več. To vam garantiram, ker govorim z mladimi zdravniki. Dajmo jim možnost kariernega razvoja, mogoče tudi vsem dodatnimi izobraževanji v sklopu specializacij, to bo siguren en izziv. Dajmo jim možnost, da se zaposlijo ali v zdravstvenem domu, ker zdravstven dom je po moje dom, mora biti dom, dobesedno dom za zdravnike, zaposlene in za paciente, da se jo dobro počutili, potem bo v redu. Dajmo jim možnost, da dobijo, če želijo koncesije ali se naj kot javno, kot del javnega zdravstva ali da se združijo kot male zadruge, vse naredimo za to, da bi ostali na tem nivoju, ker če ne bo čez 10 let ali pa že prej se odražal na zdravju naše populacije. Bojana, ti misliš, da je rešitev v tem konceptu, da bi spremenili koncept, da bi zdravnik za svojim intelektualnim kapitalom nastopal, pravzaprav, da bi vsi prevzeli to funkcijo, svobodnega poklica. Če sem prav razumel, profesor Ivanka. Ampak svobodnega poklica v smislu mikrofona. Ne, ne je pri danjem smislu samostojnega. Ampak poudarek na lastnost tega poklica, ta samostojnost pa znanje. Drugo pa je, če se on želi organizirati, danes pod pojmom samostojni programi so svoje dobranje. To, ta moment, mislim, da rešuje skozi tisto, kar sem prej razmišljal, skozi dvojno družbo. Ločitev zdravstvenih dejavnosti ali pa dela od tih komercialnih in tržnih. Bojana, v enem sistemu.
Hvala lepa, profesor Ivanku, za to pojasnilo. Mislim, da smo mnogi v tej dvorani prvič slišali za ta dva. Aha. Še enkrat povem, hvala za pojasnilo. Namreč gre za pojme, ki nam zdravnikom niso tako zelo blizu. Eno je ta zdravnikova samostojnost pri opravljanju poklica, ne glede na to, kakšno je njegov delovnopravni položaj, ki izhaja v bistvu iz tega odnosa z bolnikom in v bistvu odgovornosti za to, kar bo naredil. In če je odgovoren za svoj poseg, ki ga upravlja, potem seveda mora imeti neko neodvisnost pri odločanju o tem, kako bo ta in s čim bo ta poseg naredil. To je zelo neka taka intrinzična definicija svobodnega zdravnika. Zdaj tisto, ne, kar pa, o čemer govori pa zdravniška zbornica že iz časa, ko jo je vodil dr. Bitenc, je pa v bistvu nek delovno-pravni položaj svobodnega zdravnika, ki pa postaja še posebej pomemben v tem trenutku. Namreč to, kot je bilo že omenjeno, mi moramo mladim generacijam, ki prihajajo, omogočiti, da bodo lahko delale na načine, ki so za njih zanimivi, privlačni, ki so pravzaprav primerljivi z drugimi poklici v isti generaciji. Mi ne moramo imeti dva gimnazijska sošolca, eden je pravnik, je odvetnik, je lahko v nekem svobodnem poklicu, zdravnik mora ostati zaposlen zaradi nekih danes že prav imaginarnih strahov, ideoloških, ki jih mogoče mi še nekje čutimo, ampak mlada generacija jih ne pozna več, in ne bo delala na tak način. Zdaj, v Sloveniji imamo zelo malo ljudi, ne vem, če veste, zaposlenih v zdravstvu in sociali na splošno. Samo 6% vseh zaposlenih za razviti del, oziroma za povprečje OECD, je to 10%, za severovzhodni del Evrope tudi proti 20. Torej, mi moramo narediti te poklice privlačne, za mlade ljudi, če bomo hoteli družbo oskrbeti z zdravstvenimi in tudi socialnimi storitvami. In tukaj je treba še posebej pomisliti seveda na zdravnike, ki jih tudi primanjkuje. Jaz moram tukaj povedati, res je, da primanjkuje 1000 zdravnikov, kot primanjkuje 1000 pedagoških delavcev, smo zadnjič slišali. Ampak pri nas primanjkuje 14% vseh tistih, ki aktivno delajo kot zdravniki. Pri pedagoškem kadru je ta imenovalec bistveno večji, tako da to je včasih v javnosti zavajajoče, no, mimo grede. V vsakem primeru bomo morali sicer morda nekoliko povečati število zdravnikov v Sloveniji preko večjega vpisa, preko mogoče bolj usmerjenega vpisa, malo drugačnega načina opisovanja, ampak v vsakem primeru bomo pa morali z načini dela, z oblikami delovnimi pravnimi zadržati zdravnike na tistih področjih, kjer jih v bistvu prebivalci najbolj potrebujejo. To je ta v bistvu razlog, če hočete, da zadevo zelo poenostavam pa skrajšam, tudi za stavko, ki se nas napoveduje v naslednjem tednu. Mi moramo omogočiti razmere zdravnikom, da se ne bodo odločali za specialnost ali pa za to, kje bodo zaposleni, glede na take bistvene razlike v osebnih dohodkih, plačah, no, se zdaj smije reči, ampak glede na to, kakšna je pač zanimivost ene specialnosti, kakšne, ne vem, kaj nudi neka inštitucija, kar se tiče kariernega razvoja, sedaj prihajamo v situacijo, ko mladi ljudje enostavno ne želijo biti več v teh sponah državnih inštitucij in bežijo ne samo za denarje, ampak za vse da drug. Pa predolga, hvala. Matej, a ne da o tem, kar sem danes jaz osebno slišal od profesorja Ivanka, pa kar je rekla Pija, se mi zdi, da je tvoj članek pravzaprav govori prav o tem, da tisti, ki načrtuje skrajševanje čakalnih dob na hernioplastiko, sprednjo križno vez, rotatorno manšeto, ne rešuje problemov bolnih ljudi v Sloveniji. O tem si ti tudi prispeval. Jaz sem pač tle neuradno, ampak kot predstavnik
univerzitne inštitucije, ne, kliničnega centra, poleg Bojane, lahko rečem. Poleg tega delam pa, sem predstojnik travmatološke klinike, to je ena največjih travmatoloških institucij v Evropi, imamo 190 postelj, 5000 operacij naredimo, v 500 animacije naredimo, to je res, da rečem, glitko, kaj ne bi smel, tovarna zdravja, ne, tovarna, mi smo res ogromni, a ne, in velika večina našega dela je pač težka kirurgija ponoč, a ne, in čakalne dobe pri našem delu se mirijo v minutah ali pa urah ali pa dnevi, a veste, ne mirijo se v leti in to je velika razlika. Se medicina rešuje življenja ali pa zbožuje kvaliteto življenja. In te dva sektorja moramo v glavi ločiti. In tudi izboljševanje kvalitete življenja moramo ločiti. Druga stvar je, a ne, če ti en popraviš halus, falus mu seveda zboljša kvaliteto življenja, ali pa če en ob treh ponoči, ko gre za ure ali pa minute, replantiraš desno roko. A veste, in jaz sem pač izrazito na takem sektorju in zato gledam na to drugač. In čeprav so pri nas plače take, kot so, se na mesto travmatologa, ki je izrazito garaško mesto za Ljubljano, še vedno na eno mesto prijavl 10 mladih zdravnikov. Se pravi, ta drive, ki ga ljudje pri nas čutijo, ta občutek, da so med najboljšimi, še vedno veliko pomeni. Seveda smo pa na enem pomembnem razpotju. Če pride moj kirurg ponoč dekomprimirati hrbtenico, to je veliko ultrajoč poseg, da daje tetraplegiku, ker sem menjala. Da daje tetraplegiku vsaj neki šans, da bo še malo migal, a ne, pa dela 5 ur za svet večer ponoče, hočete, za silvestra ponoč, če za to dobi par evrov, potem gre pa njegov kolega, pa par implantatov, če je ljus pa šrafa, pa dobi celo njegovo plačo. Jasno, da to nagre. A veste, moje kolege, ki po noč delajo, po mojem zaslužijo glih toliko, da varstvo za otroke plačajo. In to delajo najtežje stvari. In viš, kako narod, mi za to stavkamo, ne? Ne za to, da mi smo uvede služi. Mi za to stavkamo, ker s tem se bo sistem obstal ali bo padel. In mi se moramo v te državi odločiti, ne? A hočemo imeti klinični centar, ali ga nočemo imeti. Ali bomo transplantirali ljudi v Minhnu, ali bomo presajali srca na Dunaju, ali nam bo pa težka politrauma pač umrla, ker ne bomo mogli v Minhnu perati. In to se bomo pač mogli odločiti. Ne. Zdaj, hvala, no, jaz pravim iz praktičnega stališča govorim, da se s to teorijo ukvarjam toliko. Ampak dobro pa razumem, no, v čem je point tega. Se mene tudi iritirajo načrtovalci skrajševanja čakalnih dob, ki se vedno lotevajo zelo enostavnih tabelic. Pravih bolnikov se pa niti ne dotakne. Ampak če smi vrnemo nazaj k zdravniku. Konrad, zdravnik v 30-letni samostojni Sloveniji, current state of the art. Vrosim, kaj misliš ti? Ja, dosegli smo... Dela. Dosegli smo leta 94 poklicno pogodbo za poklic zdravnika, dobo zdravnika. Očitno je takratni predsednik Drnovšek ocenil, da je zdravniški poklic tako pomemben, da nam pač to mora dati, bila je edina. Potem smo dosegli zakon o zdravniški službi, plače smo videli iz 1,4 povprečne plače leta 96 na 2,8 povprečne plače leta 2000. Zdaj je, znate kakšne, zdaj povprečna plača je 1400 evrov, torej zdaj bi mogli biti povprečna plača zdravnika 3x 1400 evrov. Potem bi bilo seveda to po mojem politično, ali pa kako drugače nesprejemljivo, tako za druge sindikate, ne. In je, mislim, da takratni minister Bohinc začel ta zakon o državni upravi razširil na javni sektor, na cel javni sektor. Mi smo v tem unikum, o tem sem že stokrat govoril. Kar me najbolj žalosti, ne, je, da je desna vlada ta zakon sprejela, ne glede na strašne ugovore, a ne, leta 2008. In to je za mene samo upravni sporazum v plačah.
samoupravni sporozum o plačah, kjer mora 40 sindikatov se strinjati, da se spremeni v zakonu o sistemu plač en stavek. Do zdaj so se strinjali samo s tem. Mislim, da je bil en popravek, in sicer, ko smo v novem plačnem sistemu združili zdravniški dodatek in plačo, je bila plača kot osnova naenkrat višja, a ne? In so potem tudi obračunane ure iz naslova dežurstev, a ne? Postali mnogo više in je bilo to tako moteče, da so uvedli dežurno delovno mesto. Pri vseh teh kakorkoli zgagah ali nadlogah so sodelovali naši kolegi zdravniki. Zaradi Kebra nismo dobili tri povprečne plače. Dr. Marošič je bil pač v taki politični opciji, da je takrat moral speljati kot minister ta dežurna delovna mesta. Zdravniki smo pa, se ne bom povedal, kako komunicijo. Tako putli, da ni bilo treba podpisati, da se strinjaš, da smo sporazum naredili, ne? Tisti se strinja, da bo tu na dežurno delovno mesto, da je podpiša aneks, tisti se pa ne strinja, pa ne. Ampak dežurno delovno mesto je pomenilo polovico manj plačano dežurno. In so mnogi kar podpisali. Ne? To človek ne more prijeti. Plača je zdaj, pustimo, da je svet gre naprej, razvijajo se zasebniki, potrebe so v javnih zavodih, pred zasebniki, a ne? In potem se operira s tistimi par sto plačami, kjer so, ne vem, da je v bruto plače, potem vidiš, da je tam, ne vem, koliko ur dežurstvo, pa stane pripravljeno, pa podjemne pogodbe in to, seveda, slovensko javnost, ki je še vedno za mene pretežno levo usmerjene, kar ni samo po sebi ni slabega, ne? Ampak levo usmerjene tako, da noben ne sme biti več. Ne? Tist, ki ima malo več, ne glede na to, da je prizadnje in je zaslužno, mu je treba odbiti glavo. Ne? In zdaj smo prišli pri povprečnih plačah na 1,5 povprečne plače. Plača zdravnika je zdaj 1,5 povprečne plače. To smo začeli, ta problem smo odprli takoj lani, predlanskim z premierjem Janšo. Res je bil takrat COVID v hudem razcvetu. Pol leta se ni pravzaprav zgodilo nič. On je rekel, pripravite kolektivno pogodbo. Jaz vam povem dobesedno, ker pa tudi nikoli ne grem problem v politiko, sam še z Bojano sem bil enkrat pri premijeju, ne, ker pač ne zaupam noben, ne, ali levi ali desni, vedno hočem ne pričo zraven. No, potem se ni zgodilo nič, potem je Gantor odstopil, pa je bilo neko trimesečno brezvladje, na kar je prišel Kljukar in je nekako bilo rečeno, da napišemo zakon o plačah v zdravstvu. In pisali smo zdravniške organizacije, torej FIDES v glavnem, s pravno pomočjo in ekipa ministrstva zakon o plačah v zdravstvu, o celem zdravstvu, ne? Ker tudi strokovni direktori so slabo plačani, direktor klinčiske centra ne zasluži 3 ure, ma dajmo, na kam smo prišli, ne? Jaz se zaslužim 3 ure, še pa medicinske pumpe, to velike v Novi Gorici, oni od avtopravnice pa 6. Ne? No, ampak potem je ta koalicija nekako se toliko zrahljala, da je res, da so rekli, da pač ne morejo spraviti zakona o plačah v zdravstvu skozi. Vmes, ne da bi vedel, celo zanikal je Poklukar, se je pogajal z medicinskimi sestrami. In jim izpogajal take plače, da imajo diplomirane medicinske sestre, Bojana za zdravim, ki sem jaz to predsedniku vlade rekel, poslušajte, diplomirana medicinska sestra, ki vodi moj oddelek, ima 55 plače razred, jaz, ki sem, ki bilo bil že eno leto v pokoju, pa sem še predstojnik, imam pa 57. A znaš pojasen, zakaj? Ja, piše turnus in to v 3 izmenah. Tu smo mi. Tu smo mi. In zdaj, ko smo napovedali stavko, zato, ker smo ujetniki sindikatov, bolj ali manj levih vlad, tega zakona o sistemu plač v javnem sektorju, kjer ni mogoče nič spremeniti. Ne? Pride minister, ki reče, 65. Ta plačni sistem je nič vreden, ga bo treba spremeniti. 65. Plače razred je daleč premajhen, a ne, zato ker je dejansko, če to preračunaš, mi smo rekli, povprečna plača zdravnika mora biti 3 povprečne plače, ne, 3 povprečne plače, ne. In karierno pot je treba narediti, logično, specialist, zdaj imamo tega zdravnika s licenco, specializant, specialist, višji specialist, da tudi po prvem,
starejši specialist, 20 let po strokovnem izpitu, torej na človek mora pred sabo videti eno pot, predvsem pa mora biti brez skrbi hoditi v službo. Večina zdravnikov nima menedžerskih, ne želja, ne občutkov, ne ambicij. Mi smo humanistično usmerjeni ljudje in s socialnim čutom. Ne, mi bi morali priti na delovno mesto, kjer vse teče. V Avstriji, tam vse teče. Tam se ne kvaraš s tem, ne zunim, pacijenta dobiš na mizo, niti treba dvigati telefon in klicati, sestra ni, tega ni, onga ni. Ne, to hočemo mi. Reč drugega. 95% težkega dela, jaz sem anestezist, intenzivist, a ne, je neprofitnega dela, ne prenese, prinaša škodo. Kaj sem zasebnik bom jaz? Ker sem svobodni zdravnik, se me bodo sunili v red, obesi mene trombocite, pa bodo rekli, ajde zdravo, obesi bodo drugič. Ne? Nimamo nič proti tistemu delu privatne medicine, zasebne, čistih zasebnikov, koncesionarjev, ker pač mora biti, ker je povsod po svetu. Ne? Ne, poslušam Kordeša, mi imamo čutiti, da bom zgubil še tek par las, kak imam. Vendar, mora država omogočiti javnim zavodom konkurenčnost vizavi zasebni. Pa nismo konkurenčni, ne v organizacijskem, ne v vodstvenem smislu in ne v finančnem smislu, ker bolnici ne dobijo za dosti denarja. Meni je čudno, ampak prejšnjega direktora kliničnega centra so odstavili zaradi tega, ker je posloval negativno. Ne? Tisti, ki je svetoval, da so ga odstavili, je tudi posloval negativno. In tak je zdaj je rekel, mene boli kurat za poslovanje, jaz sem zato zdaj vede direktorja, da zdravimo pacijente. Zdrava nima koncepta nobenega. Minister, ki je zdaj prišel, pa da bo jasno, ne, med vanj imamo nobenih osebnih obračunov, ne, je bil Šempetru v bolnici, bil je na ortopediji in je zgubil službo, ker ni hotel odpreti, ni hotel, da bi COVID pacijente najtežje premestili v ortopedski oddelek, ki je bil dislociran v stari bolnici, v tretjem nadstropju. Pa veste, kako je bilo, nismo imeli kam dati pacijentov, imeli smo polno pacijentov kirurških, internističnih, že tisto smo zmanjšali. No, potem je sicer direktor kasnejši razveljavil tisto pogodbo, ker mu je pač nekdo svetoval, da je v postopku ni v redu. Ne? Nekaj bilo in da bo dobil tožbo, če bo šel tožiti. Potem so mu ponudili službo, pa je ni hotel. Ko bo se slišal, kakšna žrtva bil on, kako da so ga sunili. Ni res. So mu dali možnost, da bi bil spet direktor, sam je hotel biti šef ortopedije. In on je pač rekel, da bo zdaj reformiral vse takoj. Mi bomo postali, torej za službi bomo v bolnicah toliko, kar pri zasebnikih, nobeden ne bo šel nikam, da drugam bolnice bodo funkcionalne, to drugo, tretje, pričakuješ, da je prišel s polno torbo oziroma s dvemi torbami idej, ne? Je hotel biti minister že v Cerarjevi vladi, prej je bil tudi neko združenje, ne vem kakšno, ne? Torej človek pričakuje, da bo prišel na ministrstvo, odprl torbo in rekel to, ne? Ne? Zdaj je bil ustanovljen strateški svet, zdaj 1. oktobra, poglejte, kaj to je noter, ne? In kaj bo ta strateški svet naredil, ne? In zdaj se je sicer, najprej bilo rečeno, da bo zaživela zdravstvena reforma leta 25, potem je skrajšal na 1. januar 24, nič se ne bo zgodilo, oziroma bo samo še slabše. Po celi Evropi, celo v Avstriji, imajo zdravniki sindikate. Ne? Ampak so državi civili sindikati, niso zato, da peljejo stavke. Ne? To je bom jaz, kot šef sindikata povem. Sindikat mora priti do ministra, do predsednika vlade, z argumenti in ga prepričati, da ima prav in da ga ta posluša. Ne? Zdaj pa reči, ej, ni v redu, ker ima medicinska sestra višjo plačo od specialista in imajo inštrumentarke višjo plačo od operaterjev, babice imajo višjo plačo od porodničarjev, pri nas imajo tehniki višjo plačo od anestezistov in zdaj hočejo tele še dvigati plače, zdaj se pogaja z njimi in je stvar pržal na rob, ne? Kjer ne vidimo poti. Ne? Kaj se bo zdaj zgodilo? Jaz sem izstopil iz pogajalske skupine, ker sem rekel, dajte mladi, ne? Imate več moči, več energije, več volje in da ne boste rekli, da se itak niste ta stari ni zmenili. Ampak se ni mogoče ni zmenili.
Ker potem se pa začne. Prišel bom pred javnost z vsemi napakami, nelegalnimi pogodbami, SP-ji neveljavnimi. Kje smo na tržnici, človek bolj? A smo za pogajalsko mizo? Zdravstveni sistem propada, erozija zdravstvenega sistema. Ne vem, koliko se je javilo z zgodovinsko medicino, od 90-ih razpisani, ne bodo se javili. Ne? Ne. In kaj je najhujš? On bi skrajšoval čakalne dobe, tako kot je prej Matej povedal. Ne? Poleg tega bi pa zdaj on plačal vse, vi kar delajte. Ne? Mi bomo vam plačali vse, kar. Ampak delali boste dopoldne za 10 do 12 evrov, ne? Popoldne, pa nedelje, pa sobote, pa ponoč, pa kolikor je, pa za 1000, pa za 2000 evrov. Kaj smo? Moderni služni. To je moderno služnost. Včeraj sem gledal Rete Quattro. Kalabrija so pokazali eno bolnico, pa ne biti udaljeni iz kliničnega centra, ampak tam leži toliko ljudi po ure in ure, ko niso na urgenciji obdelani, ne? Da kar umirajo pred, bi kdo povedal, so več vozili. Država Italija je sklenila sporazum s Kubo in uvozila 500 zdravnikov iz Kube, da bodo zdravili te Italijane, kako nima kdo zdravi, ampak so jim ceno takoj znižali iz, ne vem, 60 evrov, koliko ima Italijan uro, na 20 tem bolj Kubance, ki bodo itak imeli več umavljeni. Tu smo. To je stanje. In še najbolj hudo je, da se redki upajo oglasiti. Ja. Matej je bil eden, si oglasil, sicer od predstojnikov, zelo, zelo redki, direktori mi je zelo žal, Združenje zdravstvenih zavodov se ne, nisem slišal enega jasnega glasa, ki bi rekel, poslušajte ljudje, zdravstvo že 10 let tone, ne? V njem se počutijo zdravniki slabo, ne hodijo več dobre volje v službo, ne hodijo, ker ne morajo hoditi, ne? Ker so pogoji dela taki, kot so. Pacijenti so nezadovoljni, čakalne dobe so logično dolge, paralelno se razvija neke vrste tovarniška medicina, ne? Oziroma oni bi radi, tile ljudje ne razumejo, da je postopek zdravljenja, ni samo opraviti 500 litrov, ne? Bojana Rafa ima na intenzivnem oddelku 3 mesece pacijenta na ventilatorju, da se naredi na ultrazvok in se tretlo, drugo, tretje, četrto, stano bo ničkoliko, kako se bo to delo, kot skozi storitve ocenjevalo. Ti ljudje ne razumejo pojma medicine, ne? In tako bo za našo državo. Ja, pa zato smo krivi sami, ker smo tako izvolili. Pa še. Hvala, razmišljanje, odlično, hvala. Marko, ti hodno reči še nekaj v zvezi za managementom? Jaz sem hotel reči nekaj v zvezi z managementom, ampak zdaj, ker sem cel krog naredil, pa glede na to, da moram boljati, nisem že naprej upravičujem, da ne bo mogoče vse komentiral. To se pravi moje, osnovno izhodišče je, da Slovenija ni nerazvita izjemna država. Ne? No, je kruto, ni proizvod in posledična masa denarja, ki ga namenjamo za zdravstvo, ne? Ni skromna, je velika denarja in zato a priori zavračam trditve, da je treba v našem zdravstvu kar koli šparati, denarja imamo dovolj, sem tam denar gre trgam, ne pa tja, kamor bi moral biti. Zdaj, če govorimo o managementu, a ne? In se strinjam, jaz smo ravno menedžerske šole in se to, in fajn je, da so da imajo dostop do te izobrazbe, teh izkušenj zdravniki, ki jih to veseli zanima in so s tem strastno predani. Ampak, če bodo naredili še take menedžerske šole na Harvardu, Oxfordu, MIT, če hočete, ne? Da bo tako prišel iz naslednjega izobraževanja v naš sistem delovanja javnega zdravstva, neodvisno tega, ali bo direktor javnega zavoda, ali pa privatnega, kot sem jaz, ne? Bo videl, da lahko vrže stran diplomo ali da si res z njo obriše, ker je to neaplikativna izobrazba, veščine in znanja za naš delovanje našega zdravstvenega sistema. Ne? In izhodišno bom povedal, ne? Da je naš sistem javnega zdravstva tudi zaradi zakona javnih uslužbencih in zakona oblaših javnih uslužbencih in vse druge regulative, tako hiperregulirana, ne? Da menedžer, ne? Ja, ali pa po slovensko upravnika, ne,
javnega zdravstvenega zavoda, a ne, praktično nima na razpolago niti najmanjšega menedžerskega urodja, s katerim bi sodeloval v produktivnost in kakovost zdravstvenega sistema. In zato, na primer, jaz, ki nisem bil na Harvardu, potom, ampak sem že 30 let v zdravstvu in sem tudi menedžer, ne, bi mi mogel dobiti Alzheimerja ali pa inzult, da bi kandidiral na mesto direktorja nekaterega javnega zdravstvenega zavoda, ker poznam tako dobro sistema, da ne glede na moje znanje, veščine in izkušnje, ne, bi ne bi mogel nad spremeniti. In ključno je to, ne, da ti ne moreš voditi nobenega sistema, niti avtopravnice, niti bencinske črpalke, kaj če le, rečemo, traumatološke klinike, če kot predstoj, nimaš na razpolago osnovnih menedžerskih urodij, ki za razliko od naše medicinske znanosti ni težna, ne, velika znanost. Ne. Menedžerska urodja so v bistvu to, ne, da moraš ti znanja, ki ga dobiš, a ne, paziti, da ga ne porabiš več kot to in da iz tega znanja, ki ga dobiš, moraš da čim več znanja tistim, ki največ prinesejo v prihodku, pa čim manj znanja tistim, ki nič ne delajo, pa delajo zgubo, pa že možnost možno je, da tistim, ki delajo zgubo ali pa nič ne delajo, da jih lahko na enostavno način se jih rešeš, ne, pred stešnih postopkov pred delovnim sodiščama, ne, tako da, ne, jaz sem občudujem poguma, ne, za takim izobraževanjem, ampak mi se moramo tudi pogovarjati o reševanju sistemskih problemov, katerih je tudi, ne, Konrad pregovoril in so stalno prisotne, dokler, ne, mi ne bomo tako regulirali, ne, sistema, ne, da bodo menedžeri na nizkem, srednjem in najvišjem nivoju dobili v roko orodja in bodo tudi to ustrezno nagrajeni in glavno orodje bo to, da bo lahko, a ne, rečemo, a ne, brez težav predlagal predstojnik Cimrman, a ne, šef uprave kliničnega centra, a ne, Jugu, a ne, da na primer, ne vem, Herman pa to je pa tokrat po noč prišel, a ne, in bodemo pa predlagam, da imamo 4000 evrov več plače, ne, kar je v bistvu 10% od SPP-ja, ker je klinični center za tako obravnavo, ne, pa mu bo rekel, seveda se strinjam, a ne, da, ampak ne moram, a ne, lahko pa, rečemo, lahko pa, na primer, naroči peljenje, ne, urgentnega bloka, ne, za 70% višjo ceno, kot je prisotno na tržišču, ne, tok časa, ne, bomo mi imeli blaz denarja na razpolago, ne, in v zadnjih 5 letih ga bomo milijarda več denarja, ne, ampak ta denar ne pride do bolnikov, ne, ne pride do nas, ampak pride do vseh tistih, ki so okoli nas, ne, ko smo kdorkoli, ki javnemu zdravstvu prodaja, ne, požre z 20% donos in s tem, ki rečemo, odzame možnost makrofinančno, da bi regulativa sprostila in dala večja pogostila menedžmentu, ne, da bi bil prosto razpolaga s tetarjami, ker jasno potem bi direktori, jasno pa predstojniki usmerili več tega denarja tistim, ki so to zaslužni in če bi to delali, bi zmanjkali denarja za njih, ne. In osnovno, na primer, druga točka v menedžmentu, ki sem hotel povedati za vaše šol, ne, pija, je to, ne, da poznavanje ali pa razlikovanje med neprofitnim in profitnim menedžmentom, ne, te izobrazbe, ne, zdravniki, pa tudi menedžeri v javnih zavodov nimajo. Ker, ne, to bomo mogoče mi potem še potrdil profesor Ivanko, ne, glede tega, da poslovni proces nima upravičenosti za obstoj, če ne ustvarja presežka prihodkov na odhodki, ne, v tem se profitni in neprofitni menedžment ne razlikuje, da, ne, to so katerokoli dejavnost izvajaš, ne, mora biti rezultat presežek prihodkov na odhodke, drugače ugasneš. Edina razlika med profitnim in neprofitnim je, da pri neprofitnem ti lastnik, zaprav država, kdorkoli že, ne more dobička odzeti v obliki dividende ali pač karkoli, ampak si zadolžen, da presežek prihodkov na odhodki vlada v razvoj, kakovosti, bla, bla, vsega tega in tudi rečemo za nagrajevanje Cimrmanovih, ne, traumatologov, brez čipa regulacije sistema, ki to onemogoča. To se pravi, mi se zdaj pogovarjamo spet o frustracijah našega sistema. Ne. Razlog za ta sistem je pa regulativa. In razlog je, ki je pri, to, ko sem, če se spomenete mojega predavanja, ne, funkcija države, vlada državni zbor, ne, ker vlada ni kreativna in tudi vladi pa še dozdržuje tak sistem naprej. In če popolnamo vsem, če imamo mi zdaj milijardo več javnih sredstev v sistemu, a ne, pa sistema razpada, ne, ker je alarm, da je treba nekaj korenito sprememb, a ne, mi gremo karavana dalje, mi da se spomenemo pogovarjali, ne, pred stavko že, ne. Zame je edini strateški cilj stavke, ki bi dolgoročno spremembi to, da izstopimo, da ostanemo javni uslužbenci, ampak da izstopimo iz pogajanj z vsemi starimi sindikati. Če bi ta korak
nasledil, potem bi Konrad upravičeno dobil svoje legacy, ne, ki je zdaj že tako star, da nikaj se ne pogaja več. Ne. To bi bil dosežek, ki si ga on zasluži, ki mi zaslužimo v teh časih. Ampak mislim, da tega ne bomo dosegali in prav, da si tam mlade poslovne se tepejo. Ne. In po, zdaj, če gledamo podišno, da zlasti glede na Matejevo izvajanje, da kolikor bi mi bili, rečemo, nerazvita revna država, ne, s GDP-em približen takim kot Srbija, ali pa, naprimer, Črna Gora na glavo, ne, potem bi se strinil, da bi bili v situaciji, ko bi morali reči, ne, tisti, ki imate sam bradavico ali pa Halux ali pa to, ne, čakite, ne, drugi pa prioriteto. Mi, jaz hočem povdariti, da se mi moramo zavedati, da mi smo bogata država. In tako, kar plačujemo premijo za obvezno avtomobilsko zavarovanje, kjer ti brez čakanja dobijo vsako prasko na račun tega, ne, popravijo, če bi cenzor to odobrijo, ne, moramo ostrajati na tem, da mi ne moramo biti na koncu triažeri, to je bolj nujen, to je mi. Mi smo bogata država in vsak, ki plačuje premijo obveznega zdravstvenega zavarovanja v monopolni zavarovalnico, ima pravico, da dobi zdravstveno storitev, ne bo tako banalna, kot je v trenutku, ko jo potrebuje. Z ustavnimi srednjimi spremembami pa treba jasno narediti pravično naslojenost. Ne? Pravično je oporodelitev tega denarja. In naši glavni nasprotniki in vzdrževalci tega, da je tako kot je, so tisti, ki karkoli prodajajo zdravstvo. In si pogledajte poslovne rezultate vseh firm, ne? Ki karkoli prodajajo zdravstvo, ne? Imajo poprečni donos okoli 26%. Ne? In to je ta denar, ne? Ki bi ga morali z deregulacijo sistema tudi za uvedbo svobodnega poklica pri izvajalci vseh nivojev, ne, tudi predvsem z izvzetjem našega sistema plač iz tega skupnega, ne, moramo postaviti orodja transparentne poti, kako bomo ta sredstva, ki so na razpolago, spravili do tistih, ki si jih zaslužijo. Ampak jaz sem tako kot pesimista. Poznam tudi ministra, imam tudi svojo izkušnjo, se tako trenutno sem pesimist, ker vsi vemo, da v glavnem nam usmerjajo zdaj strategijo razvoja naše države, 4 poslanci Združene levice, ne? Kar je meni nerazumljivo, ne? Še nikoli nismo imeli tako močne vladajoče stranke, kot jo imamo zdaj, in še nikoli ni tako šibka stranka vodila, ne, izdajala, ne, za droge, enako, in to, in mi smo tukni, ne, in potem jasno, smo tudi prvi simoni do nastopov, rečemo, tudi naših bivših kolego raznih kebrov in vseh teh, ki so glavni ideologi, ne, te levice, ne, in to se moramo tudi sami se vprašati, koliko časa bomo še tu gledali, tudi razne naše predstavnike, naše poklica, da si drznajo, ne, kjerkoli v javnosti, na mesto tukaj z nami v internem dialogu, ne, dajati orodja in potencial, da nas tudi politično diskreditirajo, ne, zdaj, ne, je to res zdaj čez 5 minut bom očal, hvala, da ste mu povabili. Odključi minuto. Bom poslužal. To je bil doktor Fahim minister. Je hodil v bistvu mikrofon. Ko je bil doktor Fahim minister, pomite, a ne? On je hodil opolnomočiti ravno menedžerje v zdravstvu za spremembo zakona o javnih zavodih. On je pa tam videl vzvod. A se spomni, ne, tega? Ja, se spomniš? Ja, seveda, se sem pač z ministrom Fakinom takrat, da smo sodelovali na ministrstvu. A se zdaj sliši? Ja, se pravi, ja, da sem takrat z ministrom Fakinom, da smo sodelovali na ministrstvu in naj je predvsem skrbelo, ali pa nas je celo ekipo, ne? Dve stvari sta nas skrbeli, ravno to, kar je dr. Bitenc izpostavil, da menedžerji v zdravstvu pač nimajo sploh orodij, da bi lahko kompetentno svoje delo izvajali. In druga stvar, ki nas je zelo skrbela, je bila vodenje samih zavodov v smislu svetov zavodov. Zato, ker svet zavoda kot organ nadzorni in tist, ki določa smernice razvoja zavodov, vemo, kako so noter imenovani člani in večina članov je imenovana politično, predstavniki ministrstva, predstavniki ustanovitelja države. In to so po večini ljudje, ki nimajo znanj, pa ni v kamerji od zdravstvenih sistemov. In to so v bistvu tiste, mi smo iskali, kaj so temeljni vzroki, posledic, ki jih dodjuljam. In smo prišli do tega, da to je pač temeljni, to so eni od temeljnih stvari, ki je v menedžerstvu treba spremljati.
Matej, prosim. Sam eno mini zgodbico. Jaz sem bil enkrat, sem bil čas predsednik ene mednarodne travmatološkega združenja in potem eno tako res dobro zobraževanje za take vodstvene kadre v Amsterdamu plačali. No? In so bili ameriški inštruktori iz najbolj znanih univerz in potem mogo vsaken dan natančno pripraviti, kaj dela. In ker sem jaz svoje vse povedal, me je kolega z Innsbrucka tako navdel, šef travma v Innsbrucku, profesor Blau, rekel, tam ima skor to poblastilka moja tajnica. Predvčerajšnjo sem eno sestro, ki se ni hotla umit za operacijo, pacient je tubiran, zverinsk nadrl. In kaj je zdaj? Verbalno nasilje, mobbing, rabila je pomoč in bomo celo sranje. In to je to, no. Smo pozabili na problematiko drugo zdravstva, poleg splošne medicine, ali je dentalna medicina, ali je dentalna medicina na boljši? No, če dela, če dela, slišim se, slišimo. No, v zdravniki imamo različne tipe organiziranosti, ampak kaj mene kot koncepcionarja najbolj moti? Recimo, moji pacienti ne pridejo do specialista, do specialistične obravnave, vemo, da parodontalna bolezen je prisotna v slovenskem prostoru zelo v visokih procentih in pacient ne pride do pravočasne obravnave. To pomeni izguba zob po nepotrebnem, če skrajšam. Pacient za napotnico gre čez mejo, dobi v Zagrebu vso oskrbo, pride za nazorovalnici in mu je vse povrnjeno. Drug segment je endodontija, to pomeni zdravljenje zob s pomočjo mikroskopa. Skratka, tukaj vidimo to nedostopnost in omejevanje pri našem delu. Drugače pa imamo možnost, mogoče nam je malo lažje kot vsem vam, ker imamo možnost polnega zasebnika, pač zasebnika s koncesijo in javnega uslužbenca v zdravstvenem domu. Vidim, da je nekaj zobozdravnikov med nami, mogoče še kakšna ideja, kakšno mnenje, kakšna istočnica. No, vsekakor nam zavarovalnica nekako dirigira in ureja vse in tukaj smo zelo, zelo nemočni. Kolega, ki se je izpostavil in šel in vložil na Evropsko sodišče, mogoče so vaše informacije bolj ažurne, ali je ta postopek zaključen, ali se še... Ne še. Ne še, ne. No. Kratka, mislim, da je tukaj res skrajno skregano z vsako logiko, da pacient mora postoritve čez mejo, ob tem, da imamo dovolj specialistov, dovolj dobro izobraženih, dobro opremljenih ambulant. In pacient bi lahko v slovenskem prostoru dobil popolno oskrbo na nivoju, ki je pač v Evropi določen. Še kakšni komentarji, kolegice in kolegi? Dušan, trošli. Pridi naprej, ker snemamo, ker je to pač preko našega portala. Pridi do mikrofona. Se verjetno ne bomo nič kaj povedal, ker ne bi že drugi sami mislim, ampak mogoče vse en dober. Jaz se zagovarjam javno zdravstvo, ker mislim, da privatno enostavno ni sposobno v takom segu nuditi vse storitve. Seveda pa razumevanje javnega zdravstva precej različno. Mislim, da je iz te diskusije bi en sklep potegnil, da je ta model javnega zdravstva v interesu tistih, ki s tem služijo. Tistih 20%, kot smo slišali, da gre v tiste, ki zdravstvo prodajajo. Zdaj, če pogledam, velikrat je bila tvojina omenjena, ravno kar sem v kontakt s sodelavci iz Gradca, kjer zdaj gradijo inštitut za radiologijo, v kar bojo vložiti 140 milijonov evrov.
za en del. Če pogledam, koliko je BDP v Avstriji ali pa pri nas, ni taka razlika. Ne? To je tako, nismo Črna Gora, nismo Albanija, nismo Nigerija. Ne? Se pravi, da ta sredstva v zdravstvo bi morala priti, če hočemo imeti tako zdravstvo, kot ga politika obljublja. In res en zelo pomemben razmislek bi bil, kaj je javno zdravstvo, kako se financira in kako se pravzaprav investira v zdravstvo. To je vse, kar sem želel povedati. Verjetno pa ni nič tako, ker ne bi že vsak pred sebi mislil. Hvala. Hvala lepa. Še kakšno razmišljanje iz publike? Prosim, Sabina, pridi naprej. Medtem, ko prihajaš naprej, dam mikrofon profesorju. Pridi, pridi. Ne bi rad samo nekaj povedal, zaradi tega, ker sem dolga leta delal v tujini na prominentnih klinikah in vem, kako to funkcionira. Profesor Ivanko, Nemci uporabljajo izraz Liger gelassenen Arzt. Oni ne govorijo ne o svobodnem zdravniku, ne o privatnem, ampak Liger gelassenen Arzt. Poleg zdravnikov, ki so v bolnišničnih ustanovah. Ravno tako bi rad povdaril, gospod Kostrin, povedite, zakaj ne bi to, kar se je danes tukaj povedalo, predstavilo dejansko enega s predmeti. Da dejansko se mi je resnico. Ker drugače je vse modificirano in prepovedano drugače. Na koncu bo treba tudi enkrat reči plačilo. Če profesor Cimerman reče tako in tako, vso te znamo, da je plačilo urgentnih traumatologov drugačne kot je pa internistična stroka. In zakaj ne bi konkretno rekel, predstavljen avstrijski model? Pri nas je bil popularen avstralski model, potem je Novo Zelandija, kaj je tam mogoče. Zakaj ne bi predstavljen avstrijski model, ki je popolnoma preprost? Jaz lahko rečem, jaz nisem prišel na pregled v Ljubljani, medtem, ko sem klical na Dunaj, sem celo rekel, katere dneve bi mi bolj ustrezal konec tedna. In sploh ni bil noben problem. In na poseg, na katerega sem čakal v Ljubljani eno leto, več kot leto dni, so mi tam rekli, veste, takoj po počitnica lahko naredimo. Sem rekel, veste, ampak to je pa zelo drag poseg. Rekel, to bo plačalo mesto Dunaj. V Ljubljani v tolkih letih službe nisem prišel na vrst. Lepa, vidim. Lep pozdrav. Za te, ki me še razpoznajte, sem Sabina Vidmer. Prihajam iz primarnega nivoja, zaposlena v zdravstvenem domu Ljubljana trenutno. Že vrsto let bom rekla, spremljam dogajanje v zdravstvu in takrat, ker leta 1996, kot je dr. Kostrin omenil, sem bila ena izmed mladih zdravnikov, ki smo tudi pridobili na dar in meni bo zelo všeč. Takrat smo sicer tudi, jaz sem na kirurgiji delala, ker je prvi dan stavke pomenil, da sem vse odpustila, ker sem pa delala na torakalni kirurgiji, ker dr. Bitec smo pa mogli naslednji dan vse sprejeti, ker so bili duni, ker je bil rak. Tako da, ampak smo vse, bom rekla, vsi pristopili skoraj iz moje generacije k Fidesu in smo še dan danes podporniki in tudi javno zagovarjamo vse te zadeve. In kaj ne rečem, kot vidim, med nami ni mladih. Mladi so čist druga generacija. Mladi vejo, kaj je prioriteta in nočijo biti zavezani enim omejitvam, ki jih čutijo, ko začnejo delati. Zakaj to govorim? V tem tednu sem govorila z voljo, rekla enote, v kateri sem zaposlena, ki mi je omenila, vse sem jim omogočila, 4 tedne dopusta poli, izobraževanja, v bistvu ni imela več drugih možnosti, pa so vse dali odpor. Včeraj sem zvedla od enega mojega pacienta, ki sem poslala na travmo, seveda je bil oskrbljen na traumatološkem oddelku, v dentnem kirurškem bloku, in jih je zelo skrbel, ki je bo čez 2 dni dobil pravico in je omenil, jaz moja zdravnica, ki se te bo že dogovorila. In ti po vaša zdravnica dela, in omeni mojo enoto in odgovor, a res, da so Ljubljani čiška nekudi ne zapirala. Mislim, in hočem reči, da vse te zadeve se samo stopnjujemo, mi dejansko
bom rekla, vedno bolj na tem primarnem nivoju ugotavljamo, ali da je en tak strah med vsemi zaposlenimi, da dejansko kot odgane, bom rekla, bežijo ti potopljajoče ladje, ampak mislimo, da res mora priti do enega kolapsa, da mogoče potem uspemo nekaj novega narediti, ker pač brez nas, ne na primarnem, ne sekundarnem, ne tercijalnem nivoju, naši, bom rekla, pacijenti, prebivalci, na to je mogli živeti. Tuk. A če lahko jaz dodam, ker sem pa iz zdravstvenega doma Šiška, ne, že celo življenje od 23. leta, to je bilo moje prvo delovno mesto, potem, ko sem spremenila specializacijo, sem bila na specializacijo z kardiologije, sem se imela tako dobro mentorco, mi je tako navdušila na ta poklic, da sem, imam tudi šolo iz managementa, tako da mi ni nič koristo, ker sem na vodstvenem mestu in čas, ker sem točno tako, kot smo rekli, imaš določene omejitve in dejansko to nima kaj posebne vloge. Ja, jaz sem se vprašala, zakaj ko krožim pri specialističnih izpitih po celi Sloveniji, zakaj v nekaterih, nekje na enih področjih pa tako zelo za družinsko medicino. In sem pa šla res do tega, da je res razlika med mestno družinsko medicino pa tisto pravo družinsko medicino v okolju, ne, da je, mislim, ne, je še nekaj drugega zdrava, da ne. Tako da imajo ti mladi, imajo en zanos, eno omogočajo, poslušajo svoje pacijente, vejo, kaj narediti, jim je tudi omogočeno, da lahko naredijo še kaj zraven. Niso tako okolupljeni, no, mogoče je to. In tle je problem, jaz od sama sprašujem, ampak a veste, kaj rabimo družinski zdravniki, a ne, pa nas je šlo del 10 zdravnikov Šiške. Sem fužina, ne vem, da če to tako, ampak slišam, da je to ista zgodba, pa še, ampak kaj je vzrok? Mi rabimo en mir, če hočeš dobro delati, moraš imeti spočiti zdravnik, mir, ne, da skozi neke ene take nevidno, nekaj, ni je ta vzdušje zelo pomembno. In a veste, zdaj v Šiški v sredo je bilo dvakrat je bilo izvedeno nasilje nad zdravnikom. Jaz se tega bojim. Da se ne bo končalo enkrat tle v medijih, da je takrat šele spregledal, ko se bo nekaj zgodil. Ker ljudje so upravičeno vznemirjeni. Ni zdravnikov, pridejo, oni imajo vse, v bistvu jim pač pade plafon na tla čisto. Ne? In pride in prišel do zdravnica, vrgu računalnik, so mi dvakrat v enem dnevu v izpulcije. Jaz upam, da ne bo prišlo do tega, da bo to čisto imeli sprevideli, da ni vse tako kot rožnato, kot obljubljajo. Ne? Hvala. Prosim. Ja, vsi, ko se javite, pojdite kar naprej, za nekaj, ko snimamo. Martin, pridite prej, če boš kaj povedal. Je ne ti tudi, ne? Na ta za to že ni stop, to ne. Ja, to je prihajam iz osnovnega zdravstva, že upokojena pediatrinja, tudi iz izkušnjega zdravstvenega doma, 4 leta kot direktorica. Kaj jaz čutim kot zelo, zelo, v bistvu največji problem tega? Vse to, kar se pogovarjamo, je rezultat vsega grozljivega dogajanja, ki se je pač razvijalo v naši družbi. To je tako zelo kompleksno in o tem govorimo. In ne gre za to, da mladi pa na podeželju pa imamo ambulante, kjer so nam naklonjeni pacienti, ma to je daleč od tega. Jaz sem živela v Ljubljani, delala v Logatcu, majhna ambulanta, razvoj je šel na ta način, da danes, ko tudi nekaj pomaga v ambulantah. Vidim pa to, kar mi kolegi povedo. Družba se je strahotno spremenila in v družbi naši je prišlo do tega, da ne cenimo več nikogar, najmanj zdravnika, zakaj pa? Tako kot učitelja, ne, tja se prihaja z grožnjo, da boš človeka potem kot starš, ne, boš zdravnik ali pa pedagoga tožil, pravice se išče, neposlušnost, nerazumevanje, to se je absolutno videl skozi COVID. Torej, kaj narediti v neki družbi, v kateri je odnos sploh človeka do človeka postal odnotrajnega materialni status se išče, pomembno je, kdo ima denar, ne kaj, kdo zna. In torej, ne govorim samo za nas, tudi drugje v svetu se to opaža. Zato zdaj šole v tujini, tudi fakultete, opažajo, da morajo zdravnike
ponovno začeti učiti, pravzaprav, kaj je empatija, kaj je razumevanje in kaj pomeni dobro odnos. In v nami drugi, jaz ne vidim rešitve, ker zdravstven sistem je pač vključanje. Jaz ga tako čutim zelo, zelo boleče. Tudi s tem, da zdaj mama kar napiše, prosim, da ne vrem za tega otroka, ne, da ste dva dni bolnišče postavili. Halo, ne, otroka ne vidiš, ne veš, kaj se dogaja, z mamo se ne pogovarjaš. Ne. To, da delamo medicino, sestre medicinske, ne, to delajo zdaj pa razne delavnice imajo. Kjer zdravnik? V tujini se je jasno videlo, ko so nekateri državi dali v zdravniku 5 minut časa več. Ni za pacienta imel 10 in je 15 minut. Ker odnos je čas, zdravljenje je čas, preventiva je čas, kurativa je čas. In seveda ob tem spoštovanje in čutenje, ker mi pacijente dobro zdravimo in oni so zadovoljni takrat, ko ta fluid steče. Zato pa rabo ustrezne odnose in predvsem ustrezen čas. In se absolutno strinjam, jaz sem tudi to anketo vprašala. Jaz seveda na koncu napisala, že ni javno zdravstvo, ja. Zato, ker potem stvari klapajo, pa morajo biti urejene in ne vidim tega, ali kako lahko iz tega statusa, ki ga vsi poznamo, vsi pravzaprav čutimo in vemo, kaj je narobe. Kako se pa pride tja čez in kaj bomo s politiko, ki je taka, kot je, kje so vzvoljni, a bo ta stavka res prtolaža z nekam. Pa bom zdahna, pa si rečem, da je stara si kot olaž, se pa pet manj hodim, to je naravno pa bolinijo. Hvala lepa. Ja, ne zdravim je bolika, pa ko obravnavamo v ZS-je, ne? Ja. Ja. Danes bom moral, da mi ne bo treba. Ampak to me seveda besede izvale, zato te nekaj podoživljam. Štamar je rekel odsotnost bolezni, socialno blagostanje in pa duševna zdravje, torej duševno blagostanje. A jaz tak zgledam. Sad smo zdravniki zdravi. Moja prekomerna teža, moj hripov glas in pekoče oči govorijo, da nisem. Zakaj nisem? Ker sem prišel z dežurstva. Prišel sem v 2:45, tvegal vse prekrške, da pridem na moje stanovsko središče in da sem lahko tukaj z vami. Da sem lahko s kolegi, da se fakt počutim, da čutim, kakšen drugi govori. Da je tako. Kako pa je? Jaz sem bil 2011 direktor zdravstvenega doma. Jaz sem Andrijo Halžana upokojil, ker je imel leta in je imel leta in delovno dobo, 28. decembra. 3. januar je prišel nazaj službo, ker je bila čekalnica polna in stol je bil prazen v ordinaciji. Še danes dela. V Uzenica. 11 let je že v penziji in nima naslednika. Ne ve, kde bo penzijo uživati. Tako zgleda. Kako pa mladi razmišljajo? Ker se pogovarjam z njimi, zakaj jim hodim jaz pomagati? Da sem zdaj še 20% rednega delovnega časa, delam 120%. Zakaj? Ker bi jim vzeli koncesijo in program, kdo tisti, ki ukazuje. Vse mi se razvojno obrazaj. Mladi pa rečejo, ne bomo prišli gor k vam. In to poenotijo z močvirjem. Nekdo mi je rekel močvirje. Je rekel, a si predstavljate, da jaz pridem in začnem delati in nadomeščam one in ti si bo končno rekel, končno nekdo prišel, daj še moje zame, daj še ono. Povej pa jaz rekel, a lahko vrime za obražovanje? Ne moraš, vse moraš nadomeščati, priti. Ja, a lahko nimo roditi, a lahko imam, ni govor. Kaj pa bo kodil z boli, ki je nadomestilo, da je vam lajk, je odkud? Torej sem močvirjo, je noben mi drog, ki ne poda, da bi se jaz lahko ven potegnil, torej rečem, ne grem not. Da sem nekrat not in me pacijenti čakajo in me gledajo, kdo bo pa za nas skrbel, če vi greste. Bog ne daj dati več denarja za to, ker je odgovornost potem še večja. Če si umislil družinc, ne, greš recimo v javne stolpnice, popraviš 6 obiskov. Če si v Lovrencu, greš eni, rabiš 2 uri.
pa da najdeš, pa moliš, da ni dež, da je pruženo, ne pa da priješ nazaj, ker tam te 35 pacijentov potem čaka in vsi, ki so holi dohkaj tako dolgo. Ampak ti nisi normativ. A veste, ti si, o katerem hočem bolj govoriti. Ma isti normativ, da tega, ki v božinah naredi v enem soko 6 spiskov, v lovnencu pa enega. Isti normativ, nočeš spremeniti normativ. Torej, ista gavarina. Zdaj pa, če bomo te mi še naš zelo dali, pa bo ljudje rekli, vse vas pa zdaj boljši plačajo. Zato je pa ja prišli. Pa še mene bo te tja poslali. In kaj še potožijo? Starejši rečejo, pa veste, jaz nič več tem ljudem ne morem dati. Če jim hočem napisati na potnico, ali pa ne morem jih poslati zdravilišče, ko tem odloča nekaj drug. Teda mi gleda, vrače, dokaj, kam te vi morate? Vse me bo komisija odločala. Torej, moj ugled tega družinskega zdravnika v tem okolju je, vi ste samo pisatelj. Dajte mi, itak bojo ortopedi odločila, bom šel v zdravilišče, pa itak, odzovno ni tam komisija odločila, bom dobro tak in in kdo je zdaj tukaj nad nami? Potem vsem se hotel priti. Za tiste, ki smo mi zdravniki ponrat v službi, pa so tako odpijal, kako na našem telesu in jih nosimo, vsem pa tja, ampak zato se nismo niti izobraževali, pa potem da mi ni imela predmeta o tem in delamo za njih visoko profesionalno službo. In to smo zdravniški agenti. Mi moramo pacijentom razlagati, zakaj dobi tak ortopedski pripomoček. Vem nas, kakaj je slika. Jaz samo vem, da ga rabim. Ampak vi imate tako in tako zarvani, ne morate tega dobiti. Jaz zakaj ga ne morem? Jaz trebam 20 minut časa, da razlagam o neki stroki, za katero se niste izobraževal. Torej, se nas od službi zarvaniškega agenta, da vam pacijentom posredujem zarvaniške znanje. Ki pa je agent? Ne bojo ga dali, ker bi mogli plačati sebe. Zato v kabini, v RZZS in jaz nesem vse delovne naloge, pa vse napotnice za tehnične pripomočke, tja, in rečem tako, da smo bomo vse razložili. Potem pa bi mi lahko več delali s pacijentom. In dokler bomo imeli tak nadzor, pa tako storilnostno naravnano, da oktobra fizioterapevt ne sme več delati, torej novembr, december ni pacijentov, imamo kolhoz. Smo se določili program za to leto, naredili ste ga, zdaj pa delite zgubo. Zdaj pa te dopust, pa te. Torej, v kakej službi sploh potem delujemo. In če ne bomo začeli te stvari v globalu spreminjati, ne bo mladih na deželu. In jih se ne bojo zainteresirali za ta poklic, ker je v sistemu v glavi narobe postavljen. In dokaj ne bomo rekli, specializacija iz družinske medicine, kolegi rečejo, starejši kolegi rečejo, to ne je to. Jaz sem itak družinski zdravnik, a sem pa sploh še zdravnik. Če pa hoče kdo biti specialist, pa hoče še o tem predavati ali pa raziskovalno delati, ok, te pa ne gre še dodatno specializacijo. Mi pravimo v šolo, pravijo vsi, ki bi naredila poklic zdravnika. In ko diplomiraš, greš v službo in si zdravnik. In delaš v zdravnik. Imaš starejše kolega, mentorja in te upelje v delo in lahko si ponosen, da imaš poklic. Zdaj pa mlada kolegica pride, pa reče, 6 let sem študirala, vse kolikor, vse spite sem naredila. Zdaj grem pa za 5 let na specializacijo. To bom pa če 3 leta rojevala, pa je 12 let okrog, da me je začela resno delati. Kaj bi pa kolegi rekli? Oprostite, da me imamo zanesla. Hvala lepa. Hvala lepa. Če ni več govorcev, je čas, da počasi zaključimo tole okroglo mizo. Našteli smo več možnih vzrokov za to, da zdravnik v resnici ni več odgovoren nosilec dela, čeprav mu to zakon nalaga. Slišali smo, da je zakonodaja takšna, da je že a priori v nasprotju en zakon za drugim, da nas že zakon o pacijentovih pravicah postavlja v situacijo, da delamo, da se spostavljamo možnosti nezakonitega. Spoznali smo, slišali danes večkrat, da bi moral za
sojenje čevljev imeti kopitanje in da je potrebno široko medicinsko predznanje za to, da se lahko delo zdravnikov ali pa zavodov, kjer z njih delamo, bolj učinkovito izvaja. V teh ciljih, v teh enih smo danes slišali smo, da rešitve obstajajo, da so jih v belem svetu odkrili, da funkcionirajo severozahodno od nas. Slišali smo pa tudi, da v samostojni Sloveniji 30 let pričakujemo, da bo jutri sigurno boljše, ker je bil to včerajšnji na sestanek in so nam rekli, da je počakal do 1. januara 2024. V tem kontekstu smo dolžni zdravniki zdaj tudi komunicirati z javnostjo, menim jaz. Jaz osebno menim, da smo Rubikon v ohranjanju javnega zdravstva, kot ga imamo mi stare generacije v glavi, žal že pristopili. In da bomo zdaj v naslednjem tednu priča pritiskom na nas, gledali nas bodo kot zaslužkarje, skratka ljudi, ki so zdaj v vseh težkih časih Putinovih podvigih v vzhodnji Evropi, energetski krizi, strahu ljudi, kako bomo preživeli zimo na toplem, ne? Da smo zdaj prišli pa zdravniki z vulgarno zahtevo podvigu denarja. Pa to ni to, ne? Ta današnja diskusija nas je verjetno vse opolnomočila, da bomo pravilno branili svoje pozicije in ljudem predstavili, kaj je pravo poslanstvo zdravnika. Iskreno se zahvaljujem, če po resnici povem, nisem pričakoval, da nam bo ta okrogla misla tako dobro uspela, kot mislim sam za sebe, da nam je. In hvala lepa, čakaj nas.